A misliš, v katero vlogo bom šel? To misliš? A je to od tebe ali je to recimo od tvoje publike? To pomeni, da to je zdaj teorija, v kateri se najdem, ne? Da introverti lahko skočimo v vlogo ekstroverta, če je to zdaj potrebno, ampak še vedno se bolj varno, udobno, se bolj na svojem področju počutimo, kadar smo v vlogi pasivnega opazovalca, poslušalca in tako naprej. Ne? Se ti je povedal. To je zelo na kratko, iz desne možganske polovice je dal. Neverbalna govorica. Imata svoje neke signale. Simbolično ti je predstavljal. Na teh reality showih, ko pride puncem in reče, jaz najbolj uživam, ko pojem in zelo spodbujajo to. Blazno veliko mi pomeni, da pojem in uživam pri tem petju. Ampak je tukaj en zelo pomemben dodatek. Pojem in uživam pri petju pred publiko, ker ni enako, če grem jaz smreki za pet v gost in sem enako srečen. Jaz hočem na odrih in da dobim odobravanje drugih in tukaj je velika razlika. In se mi zdi, da je to nujno pri tej poti psihološkega spoznavanja samega sebe, je spoznati tako stvar, ali sem nečimrn, ali je to malo narcisoidnosti, ali kaj je to nekam, Zagotovo. Primanjkljaj nekje ljubezni, pa da jo hočem na ta način tukaj skompenzirati, ali kaj. Očitno nekaj je na tem. Zakaj pa sem si najdla recimo poklic, v katerem danes lahko rečem, da na zavestni ravni mi je super in uživam in rada to počnem. In seveda tudi meni veliko pomeni, ko naredim neko delavnico ali pa ko grem na neko konferenco predavati, pa dobim na koncu tisti aplavz pa zadovoljstvo. Ampak predvsem mi je več kot to, preden pridem do konca, so mi pogledi publike. Kaj mi sporočajo? Kaj tisti, občutek, ki ga sigurno vsi doživimo, tisti občutek, da si v njih nekaj premaknil. Jaz se spomnim začetkov svoje kariere kot trenerka, takole so sedeli, tudi spet jaz v slikah razmišljam veliko. Točno vem, kako so sedeli, točno se spomnim gospoda, spomnim se imena, vem, na katerem mestu je sedel, imeli smo delavnico in on je cel dan sedel takole. Cel dan, nič. Meni je kar po hrbtu, veš, kad ti pot teče, razmišljaš, kaj ne zdaj naredim, kako ne se z njim ukvarja. Vse živo ti gre po glavi, čustveno sklepanje. Ni mu všeč, ne strinja se, ne mara me, vse živo. Na koncu je ta gospod prišel do mene, po celem dnevu in je rekel, na tako dobri delavnici še nikoli nisem bil. In meni je bilo tako. Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem AEK podcastu. Tokrat sem v tem eminentni družbi na področju jasne komunikacije, javnega nastopanja, jasnega izražanja. Torej, lažje predvidevate, da bo tematika današnjega podcasta predvsem o tem, kako imeti boljšo komunikacijo, kar je spet v skladu z AEK metodo, ki smatra in tudi v praksi razume, da je medsebojna komunikacija vir hude entropije ali pa hude sintropije, se pravi vir razdora, razpada, težav ali pa vir konstruktivnih pogovorov, debat, tudi prepirov, ki seveda potem vodijo v določanje boljših rešitev in seveda potem tudi bolj, ko se lahko z nekom pogovoriš, bolj mu zaupaš, bolj ko mu zaupaš, bolj učinkovito lahko z njim deluješ, da rešuješ probleme in bolj učinkovito, ko rešuješ probleme, lepše ti je dolgoročno seveda gledano v življenju. Seveda z enim disclaimerjem, da če ne znaš kontrolirati, koliko si dober v reševanju problemov, si hitro nakoplješ na grbo poln ljudi, ki ne znajo reševati probleme, pa pol pričakuje, da jih boš ti reševal namesto njih. Tako da ni vse dobro, tako kot pri nobeni stvari ni vse dobro. Ampak danes bomo poskušali narediti en dober podcast na temo medsebojnih odnosov skozi pogovor, kako komunicirati, kako se pogovarjati, da se pogovorimo in dogovorimo in kaj je vse pomembno pri temu, da je naša komunikacija bolj učinkovita, zato da dosežemo primerno rešitev, kar seveda ne pomeni, da je vedno prijazna, pa dobrovoljna, pa dobrohotna, pa empatična, pa rečemo sočutna v tem klasičnem pomenu besede, ampak da znamo tudi biti odločni, oštri, nasprotujoči, da debatiramo in seveda, da znamo argumentirati tisto, kar hočemo povedati ali pa kar zagovarjamo, ter da smo sposobni tudi spremeniti svoja razmišljanja, svoje misli,
če nam sogovornik kvalitetno, spoštljivo in argumentirano pokaže in dokaže, da nimamo prav. Tako da po tem krajšem uvodu bi lepo pozdravil vse 3 današnje goste. Verjamem, da jih že poznate. Na moji desni je Boštjan Romih, na moji levi Nina Smole in Anja Križnik-Tomažin, same avtoritete na področju javnega nastopanja v Sloveniji in verjetno tudi širše. Tako da mislim, da bojo marsikaj dobrega in pametnega povedali. Tako da za začetek pa bom kar začel z Nino, da zelo na kratko pove majčkeno več o sebi, pa pol še ostala 2. Okay. Ja, zelo verjetno je moja razlika med Boštjanom in Anjo ta, da jaz nisem stala na velikih odrih in nisem stala na televiziji, oziroma nisem bila še pred televizijo. Je pa bila moja pot ta, da pred 10 leti sem spoznala Anjo, ki je prepoznala v meni potencial, in jaz sem izkazala en velik interes nad tem, da bi se tudi jaz želela naučiti vseh veščin, ki jih je Anja že takrat obvladala. In enostavno iz študija prava sem se podala na pot komunikacijskih izobraževanj in potem iz leta v leto začela prevzemati različne stranke na individualni ravni, kot tudi v obliki delavnic. Vsako leto je bilo kakšno novo usposabljanje, ker sem bila mnenja, da če želim res biti učinkovita pri svojem delu, da je za mene pomembno, da se šolam na različnih področjih, tako da sem od trenerstva javnega nastopanja, kjer me je Anja šolala kar dobri 2 leti in pol, se potem podala tudi na pot orodja SDI, medsebojnih odnosov, ki nas učijo, zakaj smo si ljudje različni in kako smo si različni. Potem je pa na mojo pot prišla tudi hipnoterapija, tako da sem tudi hipnoterapevtka, kjer razrešujem na podzavestni ravni tiste izzive, ki jih posamezniki imajo, ki pridejo z različnimi težavami. In ker mi še vedno ni bilo dovolj, sem se pa podala pred zdaj pa nekje 2 leti v AEQ metodo, najprej preko različnih programov in individualnih obravnav, no potem pa pred dobrim letom, ko pa sem na enem izmed tvojih šolanj spoznala Petro Šmit-Celjak, sem pa z njo tudi intenzivno začela delati tudi na individualni ravni in šele takrat sem ugotovila, koliko je stvari v meni, ki še niso razrešene in ki mi lahko pomagajo ne samo na poslovnem področju, da sem lahko boljša, bolj učinkovita, da lahko res tista zdrava samozavest izhaja tudi iz mojega telesa, da se vedno bolj obračam v to žensko vlogo, žensko funkcijo, ki je v skladu z mojo strukturo, in mislim, da zaenkrat lahko rečem, da mi ta pot ustreza in se veselim še tudi nadaljnega dela v AEQ metodi. Med tem časom sem se tudi usposobila za učiteljico AEQ metode 1. stopnje in pa dihanja 1. stopnje. Če bom pa dovolj pridna do marca in naredila vse zamujene domače naloge iz AEQ-ja, se pa mogoče udeležim še odnosov. Toliko mogoče. Če me boš spustil čeza, ne? Si upala, da bo rekel, ja, sej bo. Pritisk, veš, to je kamera, da vam, ne? Pa, ne, ni milosti. Anja? Zdaj se odločam, če biti kratka, če biti dolga. Pa bom mogoče danes kratka, ker smo en podcast smo že snemali. Boštjan mi kaže. Se vprašanje, kaj to zame kratko, veš? En podcast smo že snemali, kjer so... Tako da takrat sem se že malo predstavljala, v bistvu ja, jaz sem na odrih že več kot 40 let, to je odr je del mene, 20 let se ukvarjam s trenerstvom in res je moje poslanstvo, da ljudem prenašam neko znanje, ki je veliko tega znanja je prišlo iz nekih lastnih izkušenj, iz vsega tega, kar jaz doživljam na odru, kar sem doživljala na odru, kaj sem dala čez, in v veliko zadovoljstvo mi je ukvarjati se z ljudmi, ker jim rada pomagam, da v sebi najdejo neke nove potenciale, nove poti, nove poglede, kako je javni nastop v bistvu lahko ena krasna stvar, v kateri, če odpraviš določene blokade, če se naučiš določenih tehnik, opazuješ, vadiš, poskušaš, lahko res neko orodje, ki ga potrebuje čisto vsak človek. Pa ne samo javno nastop, ampak to, kar si na začetku rekel, ne, jasno izražanje, da te ljudje razumejo,
da znaš uporabljati tako telo, ker v nastopanju zelo veliko izhajamo iz telesa, kot tudi jajku, glas, v tem sta vidva imela zadnjič super podcast, pa tudi kako sporočilo pripeleš na tisto dobro plano, da res ljudje razumejo, kaj hočeš povedati. Tako da evo, drugače pa še en kup enih teh izobraževanj, pa tako naprej, v teh 20 letih nabiraš znanje, ker sem iskalka znanja na vseh področjih in verjamem v vse življenjsko učenje. To je bilo res kratko. A ne? Mi je ratal. In učinkovito. Ja, vsebinsko še vedno polno. Ja, težko bi prišel že nazaj z WC-ja, če bi... Ne, tole bi pa imel zelo malo za opraviti na WC-ju. Kaj boš pa ti povedal? Da bi, to, da sem na televiziji, pa včasih sem še bil na radiju, ajde, recimo o tem toliko ne bi. Veš kaj, skušam nekaj dodati temu. In sicer, zanimivo je, da sem po vseh testih bil introvert, ali pa zdaj bi se rekel, da sem ambivert. To pomeni, ne, da gledam... Čakaj, Dimiru, zakaj ambivert? To tega pa še ne poznam. To je ta razlaga. Nedoločeno. Nedoločeno, veš, da si včasih neki, da lahko skočiš v vlogo enega ali drugega. Česa je pa to odvisno? Da si mal kameleon. Od česa je odvisno? Zdaj, ne vem, da bi to lahko bilo odvisno, mislim... v katero vlogo bom šel? To misliš? A je to od tebe ali je to recimo od tvoje publike? To pomeni, da to je zdaj teorija, v kateri se najdem, ne? Da introverti lahko skočimo v vlogo ekstroverta, če je to zdaj potrebno, ampak še vedno se bolj varno, udobno, se bolj na svojem področju počutimo, kadar smo v vlogi pasivnega opazovalca, poslušalca in tako naprej. Ne? Se ti je povedal? To je zelo na kratko, iz desne možganske polovice je dal. Neverbalna govorica. Imata svoje neke signale. Simbolično ti je predstavljal. Ne, ampak veš kaj, skušam tukaj sem to povedati, da kot introvert mi je zanimivo, da se ukvarjam s stvarmi, s katerimi se ukvarjam. In to jemljem tudi kot eno svojo moč. To pomeni, da sem za vsako ceno hotel biti na odrih, hotel biti izpostavljen, hotel nastopati pred mikrofoni in zaradi tega lažje tudi razumem ljudi, s čim se vse ukvarjajo oziroma po kakšni poti grejo, ko še niso glih tam. Zaradi tega sem to načel, da bi vse nekaj drugega dodal. Sam je zanimivo to introvert, ekstrovert. Ljudje velikokrat razmišljajo, ali sem introvert ali sem ekstrovert. Resnica je pa v tem, da če je introvert tukaj, pa je ekstrovert tukaj, smo mi vsi nekje tu vmes. Jaz zase smatram, da sem mogoče malo čez polovico ekstrovert, ampak v meni je še vedno veliko introverta. To je, mislim, ta razdelitev na dva pola je zmeri najbolj črno-bela in si moraš predstavljati točno to, ne, eno dalico vmes in se postaviti nekje. Vedno sem bil pa bolj na introvertirani strani, zanimivo. Z Ajku vidika, če bi pogledali, bi rekel, da bi vsak mogel biti približno enako učinkovit v enem in v drugem. Pač odvisno, kakšna je situacija, da presodiš, kaj je najbolj učinkovito v tisti situaciji, si bolj na eni ali na drugi strani, ali nekje vmes, in pa se pač prilagajaš. Zaradi specifik živčnega sistema, pa stvarih, ki so zapisane v podzavestnem delu tega živčnega sistema, si pa lahko bolj učinkovit v enem ali v drugem vedenju, pa se seveda tudi bolj nagibaš v tisto vedenje. Lahko se pa vedno prisiliš, da si pa sam se ne počutiš tam tako doma, kot bi lahko. Ne. Sam teoretično bi mogel biti... Dobro sem rekel, sem malo čez pol. Verjetno, če se siliš, se mi zdi to... Odpira se ti, ne? Meni se ne zdi v redu, če se siliš v tisto, kar ti ni. Lahko si to tako predstavljaš. Imaš kolo, ki ima zvito balanco in te skozi vleče v levo. Ja. Ti s takim kolesom lahko tudi zaviješ v desno, sam se boš mogel bolj potruditi, ko pač boš hotel se pelati v levo. In je pa verjetnost, da boš imel rajš uvinke v levo večja, ker se boš mogel prej ali slej navaditi na to, da je bolj normalno, da se zavijaš v levo, ker čutiš več odpora, ko greš v desno, boš dobil iz telesa občutek, da iti v desno je narobe. Čeprav sploh ni nujno, pa boš vedno rajš, če boš imel križišče, pa možnosti iti v levo ali pa v desno, pa ne boš imel neke posebne potrebe, da bi moral iti v desno, boš rajš vedno zavil v levo in pa se zgodi kaj, življenje postaja krog. Začaran krog. In se skozi vrstiš v istih. Mene ti prinaša tako leve kot desne ovinke.
Ja. Sam je zanimiva tema, veš, kaj si odprl, kar se tudi javnega nastopanja tiče. Komu je lažje, ne? Introvertom ali ekstrovertom? Pa a lahko nekdo, ki je zelo introvertiran, uživa, pa dobro nastopa ali pa res pripelje govorca na plano. Ja, ali in pa nekdo, ki je preveč ekstrovertiran, veš, in recimo ima za vsako ceno željo nastopati, biti izpostavljen, iti na oder. Kakšnega takega sigurno ste že vedve tudi srečale, ne? Tudi jaz sem, veš, ki gori v želji in ja, ampak kaj pa imaš za dati, kaj pa imaš za povedati? Ne vem, jaz bi sam rad tam bil, ne? Resničnostni Gledaš šovi. social, ja, evo, pa če pogledaš današnji social, sam da, glejte me, veš, tržnica pozornosti, ne? In pol to tako, kot sta zadnjič vidva v podcastu govorila, ne, da mu ni pomembno sam tisto, kaj da publiki, ampak kako bo sebe predstavil, pa kako se bo zdaj on tam pojavil. Skratka, to sem midva že govorila v podcastu. Malo stane. Ampak Ne, dotaknila nas. Dejansko zlorablja publiko, ne? Ja. Za svoje Ja. interese. Tako. Pa seveda je tudi zloraba pa vedno prinese kazen. In pa so take osebe, lahko rečemo, da jih javnost kaznuje in tudi v bistvu je normalno, da jih, ki jih more, čisto po fizikalnih zakonitostih. Lahko jaz nekaj javno vprašam. Anja, ti si rekla, da si že od malega kot deklica vedela in da si hotela to, ne? A sem to, se prav spomnim? Ne? Jaz sem že v osnovni šoli od 2. razreda naprej začela nastopati, pa dramski krožki, recitacije. Jaz sem res uživala. Ok, in zdaj ne se to ne sliši narobe, ampak a te je kdaj, ker mene je recimo kakšen terapeut in to vprašal, zakaj si toliko želiš biti na odru? Zakaj pa je glih to zdaj tvoja življenjska pot? Res ne bi rad, da se narobe slišam, ampak Ne, ne veš, razumem, kaj kaj v hočeš resnici reči. iščemo? A iščemo pozornost, iščemo ljubezen, a iščemo neko priznanje na odrih, takih in drugačnih. Pri meni ni šlo za priznanje ali pa pokazati se, kot bolj ti notranji občutki, ki sem jih doživljala na odru, ker uživam, ker mi je fajn. Na odru enostavno se počutim kot doma. Ja, ampak zdaj, če bi šla, ne, zakaj pa uživaš v tem, da si Ti ne na odru? vem, če imamo cel podcast čas, da greva tja noter, Ja. veš. Zakaj uživam, zakaj se imam fajn? Mislim, zakaj se imamo takrat, kada nam javnost ploska? Veš, ker doskrat si moramo, se mi zdi, ljudje priznati, da nam blazno paše, če nam družba zaploska, če veš, uživamo v aplauzu, v priznanju okolice in Absolutno, tako naprej. veš, da ima veze s tem. Jaz sem vedno govorila, da vsi voditelji smo malo tudi narcisoidi, a veš. Ja, Ja, ne? Tako da nekaj je tega užitka nazaj, ki ga dobiš, ampak ni to vse. To je mogoče samo kot neka posledica, nek odziv. Ampak to, kar se v tebi noter dogaja, ko ti nekaj strastjo uživaš, ker jaz, ko nekaj predajam, jaz to diham, jaz to živim. Ja. Jaz imam res tukaj noter neko strast in uživam v tej vsebini, ki jo želim dati, dejansko predajati neko znanje. Zdaj, a je odziv bučen aplavz, a je sreden aplavz, ali ni aplavza, ni to cilj. To je odziv. Cool. In seveda, če dobiš lep aplavz, to A veš- večje zadovoljstvo, ampak bolj je tukaj, kaj imaš v sebi. Na teh reality ti šovih, ne, doživljaš, ko pride punca in reče, ja, jaz najbolj uživam, ko pojem in zelo spodbujajo to, ja, blazno veliko mi pomeni, da pojem in uživam pri tem petju. Ampak je tukaj en zelo pomemben dodatek, ne, pojem in uživam pri petju pred publiko. Ker Ali ni doma pod enako, tušo. če grem jaz smreki za pet v gost in sem enako srečen. Ne? Jaz hočem na odrih in da dobim odobravanje drugih. In tukaj je velika razlika. In se mi zdi, da je to nujno pri tej poti psihološkega spoznavanja samega sebe, je spoznati tako stvar, ja, ali sem nečimrn, ali je to malo narcisoidnosti, ali kaj je to neka Zagotovo. primanjkljaj z nekje enega ljubezni, vidika pa tudi to delaš. da jo hočem na ta način tukaj skompenzirati, ali kaj. Očitno nekaj je na tem. Se tudi mi dve stranki Joj. govoriva, Ja. ne? Da je treba se imeti fajn na odru. Takrat, ko ti se imaš fino, ko uživaš, ko strastno nekaj razlagaš, postaneš dober govorc. Pa se lahko 3-krat zatakneš, pa 5-krat zajeclaš. Če daš nekaj iz duše, iz srca, z neke energije, takrat si dober. Ja, da govoriš iz sebe. Ne? Mogoče bi ti jaz znala malo odgovoriti na to vprašanje, glede na to, da sem se mečko najprej z hipnozo, pa z svojim šolanjem za hipnoterapevtko, pa potem naknadno, seveda z vključitvijo telesa še zajekujem, malo bolj v globino spustila točno tega, zakaj pa sem si najdla recimo poklic, v katerem danes lahko rečem, da na zavestni ravni mi je super in uživam in rada to počnem. In seveda tudi meni veliko pomeni, ko
naredim neko delavnico ali pa ko grem na neko konferenco predavati, pa dobim na koncu tisti aplavz pa zadovoljstvo. Ampak predvsem mi je več kot to, preden pridem do konca, so mi pogledi publike. Kaj mi sporočajo? Kaj tisti, veš, občutek, ki ga sigurno vsi doživimo, tisti občutek, da si v njih nekaj premaknil. In na zavestni ravni bi rekla, da jaz zasledujem ravno ta očesni stik, ki mi je toliko pomemben in se s tem tudi najbolj povezujem s svojo publiko. To je meni en najpomembnejših stikov. Bolj kot nek jakostni, bolj kot energetski stik, tisti, da nekaj dobiš od tega. Se to je povezano, ne? In to, kar ti publika nazaj da ti to začutiš. Občutek, ne, ki ga dobiš. V tem se totalno vidim. Ja, in to tudi en na enega deluje, ne? Če delate individualno, če ti oči povedo, moj bog, zdaj se mu je pa nekaj odprlo, nekaj najlepšega na svetu. Ne? In drug vidik tega je, da bolj kot na individualni ravni delam s strankami, je tisti SMS, ki ga dobiš, Nina, uživala sem, dobro mi je šlo, hvala ti za pomoč. To je meni tisti, kar premakne. In to je zavestna raven. Podzavestno, ko sem se jaz začela ukvarjati, zakaj pa pravzaprav posel, v katerem sem. Najprej je bilo pri meni pravo. Hotela sem dokazati, da imam prav. Hotela sem biti slišana. To sva se midva v najinem prvem podcastu pogovarjala. Zakaj pa javno nastopanje? Če danes pogledam za nazaj, prva resnejša igrača, ki sta mi jo starša kupila, je bil mikrofon. In jaz sem s tistim mikrofonom okrog hodila. Ne? In danes, če pogledam za nazaj, že takrat sem v bistvu želela biti slišana, vidna in nekaj dokazati. In iz tukaj se mi zdi, da je ta pot, sigurno bom še marsikaj ugotovila, pa spoznala še na tej poti, ampak bi se strinjala s to tvojo trditvijo začetno, da želim biti slišana, vidna, opažena in da vsebina, ki jo podajam, da je nekomu pomembna. To je na podzavestni, zavestno pa tisti, da nekomu pomagaš. Vse to je vse v bistvu tudi povezano. Še sem tretji otrok, tretja hči. Moji dve starejši sestri sta bili vedno odličnjakinji, krasni, super. O tem sta se tudi vidva zadnjič pogovarjala in pol pridem jaz v šolo, malo levo, malo desno. In je bil un stavek, ki mi ga je enkrat učiteljica rekla. Takole se je postavila. Točno vem, kje narišem ti lahko. Ti pa nisi tako pridna, kot tvoji dve sestrci. In potem je to, ne, zdaj, a veš, a te to zatre, ali ti to reče v žividu, ne? Da, en drive, ne? In je mogoče ravno ta izražanje na odru meni dalo, pokazalo pot, kje pa sem jaz lahko dobra. In sem tukaj dobra, in hkrati, veš, pa se začne pa kot neka kača vse, ali pa kot neke puzle, vse sestavljati. Ti nekaj daš, dobivaš in pol je to kolesje, prideš do vsega tega, kar sem tudi prej govorila. Ne? Ampak seveda, če ni odziva publike, tega, kar je Nina govorila, veš, da ti vidiš v očeh, moment je dobil, nekaj sem mu dal, nekaj je dobil, bo spremenil, naredil, spoznal, se naučil. Če tega ni, je bolj tisto, oni ekstroverti, ki se sam sabo ukvarjajo na odru. Ne delam to zaradi tega, ampak tako zaradi nekoliko zaradi sebe, verjetno veliko zaradi sebe, ampak predvsem zaradi tistih ljudi, ki me poslušajo. In zato jaz velikokrat rečem, da ko imaš neko publiko, ni slabe publike, je slab govorc. Ne? Jaz sem mnenja, da tisti, ki je na odru, je tisti, ki naredi vzdušje in premakne publiko. To je lahko kar hudo breme, veš. Tukaj sem se videla malo s tabo, veš. Naklonjeno publiko, oziroma včasih je res zemlja trda in preden bi ti to prekopal in zoral, da boš karkoli noter vrgel, je hudično. Je pa res, da prevečkrat mi čustveno sklepamo, kaj se s publiko dogaja. Jaz se spomnim začetkov svoje kariere kot trenerka, takole so sedeli, spet jaz v slikah razmišljam veliko. Točno vem, kako so sedeli, točno se spomnim gospoda, spomnim se imena, vem, na katerem mestu je sedel, imeli smo delavnico in on je cel dan sedel takole. Cel dan, nič. Meni je kar po hrbtu, veš, ko ti pot teče, razmišljaš, kaj ne zdaj naredim, kako ne se z njim ukvarja. Vse živo ti gre po glavi, čustveno sklepanje. Ni mu všeč, ne strinja se, ne mara me, vse živo. Na koncu je ta gospod prišel do mene, po celem dnevu in je rekel, na tako dobri delavnici še nikoli nisem bil. In meni je bilo tako, od kje? Ko bi to vedela na začetku. Analitik, zadržan, sedel, tiho je bil.
Verjetno zdaj lahko sklepam, da je poslušal, ker tudi to je že sklepanje. Edino dejstvo je bil, sedel je pri miru in bil tiho. In kaj zdaj naši možgani naredijo, ne, Aleš, tukaj pa lahko tev kar pure pstimo. No, osnova, če gledamo to zajko vidika, je, da pač nekdo, ki rad javno nastopa, pa če pogledamo, kakva je funkcija javnega nastopanja, je, da ima vpliv. Javno nastopanje ima večji vpliv na okolico, kot pa če nastopaš javno poslušanje. Tudi javno poslušanje in če recimo imaš interni pogovor 1 na 1, ni isto. Ne? In zdaj, če govorimo tukaj o odvisnosti od javnega nastopanja, ne, pa lahko gremo pa gledati, da je taka oseba imela v določenem obdobju življenja premalo vpliva na tiste ljudi, ki so ji bili ali so mu bili pomembni, da bi njemu bilo dobro. Torej ta gospod, o katerem zdaj... Ne, govorimo splošno o javnem nastopanju. Ne. In zdaj, manj ko je ta oseba imela vpliva na za njega pomembne ljudi, še posebej to v otroštvu, ne, bolj hrepeni po močnem vplivu na pomembne ljudi, sprav, da je pomemben in pa seveda ga lahko javno nastopanje nadpovprečno privlači, da bi dobil in bil pomemben, ker potem razmišlja noter v globini, da če bo dokazal, da je pomemben drugim, da bo s tem odpravil travmo nepomembnosti v enem preteklem obdobju, seveda pa to ne naredi. Ne. In tista travma ostane in potem se lahko razvija vse skupaj v odvisnost od javnega vpliva, javnega nastopanja in pa za vsako ceno nastopaš samo zato, da pač nastopaš in upaš, da boš enkrat pa le bil toliko dober, pa boš pred tako publiko nastopal, da boš imel dovolj močen vpliv, da bo nekdo, ki te ni slišal, videl, poznal, te upošteval v določenem časovnem obdobju, rekel, no, sem se zmotil, se ti opravičujem ali pa karkoli, ne. Jaz, ko bi to na tak način razložil, ne. Zdaj možgane, če damo pa še not, pa itak, da bi bilo preveč za ta podcast, pa za kjer drug, ne. To so pa besede. Sem vedno vedela, da s tebe še nekaj bo. Sem tudi učitelj slišala za nazaj. Upam, da ta ista, ki ti je takrat to rekla. Mislim, da ne. Težko, to je bilo. Srednja šola. Skoraj nikoli se ne zgodi, ker je ponovadi taka časovna razmak. Druga stvar je pa, tukaj do te Prejona rekla, ti drugač dojemaš, kaj ta oseba misli in zdaj, to, kar se je ona zapomnila, da je njena učiteljica rekla, ko je primerjala z njenimi 2 sorojenkami, ne, učiteljica je, če bi njo vprašali, če se spomne tega dogodka, rekla, nimam pojma. Zaradi tega, ker njej, učiteljici je bil ta dogodek čist drugačen, ga je doživela in to drugačno energijo je imela kot ona, ki je sprejela to. Ne. In seveda je pa tudi, recimo, to, kar je razlagala o tem gospodu, ne, je vedenje tega gospoda na njo imel čist drugačen, veliko močnejši vpliv, kot pa njeno vedenje na gospoda. Ne. In recimo, tem gospodu njen nastop takrat verjetno ni spremenil življenja, ne, ali pa ni toliko vplival na tvoje, ti nisi toliko vplivala na njegovo življenje, kot je on na tvoje. Ker če se zdaj vprašaš... Kaj pa bi jim rekel, da je bila najboljša delavnica? Zdaj to spet predvidevamo, ne, ampak lahko hodil sem samo poudariti to razliko ker seveda, če si ti na odru, si pod napetostjo, si pod pozornostjo in tvoje telo deluje čist drugače, kot pa telo od unga, ko v publiki sedi. Ne. In pa seveda ta sprememba napetosti in toka v telesu drugače vpliva na delovanje tvojih možganov, kot na delovanje njegovih možganov. In pa ti dojemaš kontekst čist drugače, kot ga dojema on. In pa seveda, ker ti lahko veš sam, kak je tvoj kontekst, lahko si pa misliš, kak je njegov kontekst, pa imaš še problem, da tvoj kontekst vpliva na to, koliko razumeš njegov kontekst.
Vse tukaj gre tudi za različne type osebnosti. Ja, seveda. Nina je prej omenila SDI. Ti poznaš SDI? Sem ga spoznal Si ga, mnogo ne? let nazaj, sem že malo pozabil, kaj je že to. To je pri Volkswagenu bil Zauk Diesel Injection. Ampak Ti to si ni- TDI. Da ne Ne, bomo... A TDI je SDI. turbo, Duna je pa Zauk, ne? Aha, je pa kontra. Točno, obleke, ja. No, ampak SDI ima večkam veze z vozili. ne. Ja, ma, v bistvu... Se bom takoj spomnil, ko boste začeli govoriti. Saj ne ja. bomo Ena šli izmed v mnogih podrobnosti. tipologij osebnosti. Tako, ena izmed mnogih tipologij osebnosti, ki jo jaz imam zelo rada in je meni kar spremenila življenje, predvsem kako sebe dojemam, pa potem kako razumem ljudi, ki so drugačni od mene. In recimo ta gospod je bil absolutno drugačen od mene. Jaz sem modra, kar pomeni, da sem usmerjena v ljudi, v odnose, v pomoč. Ležiš pod In- barvo modra. Po barvi modra, Po tej ja, SDI. po SDI Ja, barvi. razumem. Ta gospod je bil pa najverjetneje, ne moramo z gotovostjo trditi, zelen, kar pomeni proces, analitičnost, metodičnost, čustva imam pod nadzorom, večkrat so zeleni introvertirani, čeprav ni pravil. In zeleni ljudje so kot ena podmornica, veš, oni so skriti pod gladino morja, samo s svojim periskopom pa opazujejo, procesirajo, analizirajo in velikokrat, tudi na sestanku, ko ljudje opazujejo svoje sodelavce, nekateri ljudje so tiho pri miru cel sestank. To ne pomeni, da ne sodelujejo, da so ignorantski, da ne znajo ali ne vejo. Absorbirajo, procesirajo, razmišljajo in predno nekaj rečejo, vedno skrbno razmislijo. Ko so znana dejstva, se oglasijo. In ta gospod je bil popolnoma drugačen od mene. In ja, ti zbudi to neke, neka čustva, neke razmisleke. Ja, bi tudi po Ajku bil podmornica. Imamo prav tudi. A vi imate tudi podmornice? Isto so. No, Na vidite. tak način. Ne. Ej, je pa še en vidik tlele. A veš, poznate izraz resting face, oziroma to, kakšen izraz na obrazu dobiš, ko si popolnoma sproščen. In le redko kdo dobi nasmejan, veder izraz. Če res sprostiš vse Resting obrazne face. mišice, Ja, ki faca ja, pade in čisto tak stavlja. izraz včasih dobimo, ko smo res sproščeni, ko zavzeto nekaj poslušamo ali pa kaj procesiramo in razmišljamo. In naprimer, jaz sem to že davno tega opazil, kako mi ljudje rečejo, kaj si neki jezen ali kaj se pa tako grdo držiš. Ne? Zaradi tega samo, ker dobim sproščen, razmišljujoč obraz, oziroma ker me nekaj zanima, ali pa če začnem razmišljati o tvojih besedah, da noter padem, ne? Lahko dobim izraz, da sem jezen nate. Pemtiš, ne? Škoda. In potem se moramo ljudje, ki imamo to tako, recimo, če slišimo, da dobimo kotičke usnic navzdol, da dobimo take povešene oči, se moramo kar mal, se mi zdi, samega sebe opozarjati, da kadar so kamere, oziroma ker tak odziv, ki ga imaš, oziroma tak obraz, ki ga imaš, s takim obrazom vplivaš na sogovornika. Ne? Ja, seveda. In se je dobro vse čas opozarjati, pa brcati malo v ta zadnjo, češ, dej ti mal tlele Dvigni dvigen ličence. ličence, dej ti mal bolj Kotičke ust na gor kotičke, ja, obrn. cek, Ja. neki, zaradi tega, da ne boš zgledal, kot da si totalno naveličan. Je Kar pa ni res, res. da ko In mogoče nekdo- ta gospod, Ja, podmornica je... 8 ur imeti resting face. Ja, je pa težko. Pa je pa malo drugačne. Ker vseeno vmes je bil tudi smeh, ljudje so reagirali. Ja, To je, pa ne. res je štrlel ven iz množice. ampak, a veš, da jaz, recimo, če se bo množica nasmejala, bom jaz rekel, oh, the best, ja, super štos in ne bom se enako nasmejal, pa se zelo rad nasmejim, ampak se mi lahko zgodi, da rečem, kjer dober štos, bravo, vsaka ti čast, pa ne bom tako reagiral, pa ne zdaj, da karkoli sem kontroliral, enostavno spontano je bilo tako, da ti zaploskam noter, ampak že razmišljam o tem, ne vem o čem. In Ja, ampak točno si to- bolj vseb bil, ne pa to Ja. doživljal. Ne? Ampak točno to je tisto, kar jaz tudi svojim klientom govorim. Ne sklepati, kaj ljudje mislijo, ko imajo določen izraz na obrazu. Če te nekdo posluša z resting face, še ne pomeni, da mu nisi ok, da mu ni zanimiv, Ja. da mu ni všeč. Če ti vidiš odzive, če daješ sporočilo najboljš možno, kakor lahko, da si noter, da si strastno tam, da ga živiš, dihaš, potem ne rabiš sklepati, da temu pa ni všeč. Po drugi strani pa, če mu pa nisi, pa tudi ok. Še Jezus je enega od 12 izgubil. Tudi okay, Ja, jaz v takem primeru, recimo, tudi ko s klienti delam, pa vemo, ne, da publika je lahko zelo različna, od zelo nasmejanih obrazov, tisti nekaj vmes do tega, o čemer se zdaj pogovarjamo. In rečem, da je ta tret, sej probi, pa vzpostavi stik. Pa če vidiš, da ni, pa pusti, briši ga, kot da ga ni, nima veze s tabo. Ker če pa tistmo, ki je nasmejan, ne daješ očesnega stika, pa se z njim ne povezuješ, boš zelo hitro dobil tega srednjega, kam je tako neki vmes. In tistega ta srednjega imaš pa še možnost narediti tega nasmejanga. Tako da jaz tako, ko nastopam, grem nekje gledam unih
malo več kot 50, unih 60-70%, kaj se z njimi dogaja. Vidim pa recimo, kdaj vem, da pa sem jaz mogoče rekla nekaj narobe ali pa nisem bila dovolj jasna, predvsem ravno iz mimike, ne samo očesnega stika, ampak celoten obraz, ko vidiš, da iz tega, ne, da te posluša, pa ti kima, kar naenkrat dobiš takole, ne. Takrat pa veš potem po govorici telesa, da mogoče ali ni nujno, da si rekel nekaj narobe, ampak da nisi bil mogoče dovolj razumljiv ali pa da moraš še kakšen polen dodati, jaz rečem, na ogenj, da v danem trenutku prepričaš, če gre za nek prodajni nastop in podobno. A sem te prav razumel, da če bi nekdo kazal izraz, dolgočasni izraz ali pa da ti ne da nobenega dobrega feedbacka nazaj, bi se ga potem izogibala ali... Ja, jaz bi ga brisala. Če vidim, da ni nekega odziva, probala bi na začetku, pa bi ga pa brisala. Zaradi tega, veš kaj, ne bi rad, da rad bi po eni strani lahko je en tak lepo v svojem podvodnem svetu zaprt, po drugi strani pa zdi se mi, da je to beg, evo ga, da je to beg. Beg od tega, kakor, tale obraz me preplaši oziroma me splaši in te nočem pogledati iz strahu. Ker včasih, pazi, poznate to, če bi nekdo naredil en tak izraz, pa imaš nek respekt, strahu, spoštovanje do njega, se včasih zgodi tudi ravno obratno, da potem samo še v njem iščeš ampak jaz mislim, da niti beg, niti to, da bi ga preveč gledal, niti premalo, niti da je enakomernost. Jaz navijam za enakomernost. Enako pogumno tebe pogledam, ki se ne strinjaš, in enako pogumno ter prijazno ter zavzeto gledam tistega, ki mi skozi kima. In s tem tudi tukaj malo mišice naredim, tudi ti, gospod, ki mi ne kimaš, ali pa mogoče imaš totalno naveličen izraz, enako dolgo in pozorno bom tebe pogledal. S tem se mi zdi, da tudi sebe noter krepiš. Ja. Jaz se kar strinjam s tem. Včasih je bilo tako, na začetku, da mi je bilo včasih lažje jih odmakniti. Zdaj si pa rečem, kaj pa vem, mogoče je pa spet en gospod, rečemo mu Jože, mogoče je pa spet to gospod Jože. Mogoče mu pa ful dogaja, sam naven je pa. Ja. In nekako enakomerno. Ne? Ker včasih je res, je pa res, ne, v publiki, ne vem, če kdaj opažata vidva, da te kar eni ljudi bolj vlečajo. Več kot ene druge pogledaš, neke energije, kaj pa je Sven, to pa spet ali zika, kaj je v spodnji, podzavestno se, kaj pa veš? Podzavesti se privlačijo. Podzavestne privlačnosti, da se moram velikokrat opomniti sama, ker želim razdaljevati očesni stik enakomerno po publiki, da si dostikrat rečem, tegale pa nisi velikokrat pogledala. In pol pogledam. In ko delam tematike, ki jih res, veš, tiska delamo ves čas, mi včasih izziv, da pa če jih je 100, pa jih bom 100 pogledala v oči. Pa če jih je 150, ako imam, uro pa pol, pogledala jih bom 150 v oči. To je fular. Je pa res, da še vedno ni enakomerno, zaradi teh energij, ki jih imamo med sabo. Mislim, da se fajn zavedati, koga boš rajš pogledal. Najprej, ker ti je oseba simpatična, lepa, karkoli, to je prvo. Ne? Drugo, respekt, strah, spoštovanje, če veš, da je ena oseba bolj pomembna. Pol lahko je nekdo, ki kaže znake strinjanja ali pa znake nestrinjanja. Vse to so lahko pol tista sidra, da boš ali preveč ali pa premalo tja gledal. Enakomernost, po mojem, je kar dober recept. Vsakemu skušaš dati to pozornost. Prva vrsta galusovi, veš, ko sedijo ti eminentni, ponovadi se igrajo kameno lice. Enako jih gledam in skušam s tem pokazati, tako imel Vinko Šimek, ki je imel dostikrat što, se rekel, spoštovani ugledni gosti v prvi vrsti in vsi ostali, ki ste za karto plačali. Ja, takole, ko je tema v dvorani, se mi zdi, da je še posebej pomemben, da res ne gledaš samo une prve vrste, ki jo praktično edino vidiš, ampak da namenjaš res ta očesni stik na različne konce dvorane. Da greš malo, tudi če jih ne vidiš, gledaš v temo. Točno to. Gledati v temo. Kaj bi jaz predlagal zdaj je, da mogoče bi svoje izkušnje pa znanje uporabili za razlago pa kak nasvet ljudem, ki ne nastopajo javno, imajo pa ali pa bi želeli ali pa morali bi svoje besede pa pogovor uporabiti za reševanje določenih problemov. Kako vplivati, ker vsi trije znate dobro vplivati na publiko. Da ta isti vpliv
je pa tudi potrebno imeti, če hočeš se s partnerjem pogovoriti, pa mu predstaviti, kaj hočeš, kaj nočeš, kaj te moti, kaj te ne moti, ali pa otroku, večjem, manjšem, pač to vse govorimo, da pogovor, ne, je sam po sebi vpliv na nasprotno stran, na tistega, ki te posluša, zato, ker izražaš energijo, jo daješ ven v obliki besed, glasu, verbalne, neverbalne komunikacije in to ekspertizo, kako vplivati na ljudi, kako bi jo lahko uporabili kot nasvet gledalcu, ki bi rad izboljšal svojo sposobnost vpliva na druge ljudi skozi pogovor. Ali skupinsko, ali individualno. To je pač zdaj stvar vsakega posameznika, ker mislim, da smo v prejšnjih 3 podcastih, ki so bili namenjeni bolj javnem nastopanju, to področje dobro pokrili. Zdi se mi pa, da je največ problemov in tudi osebno, ko sem delal z ljudmi, ki so dobri v javnem nastopanju, se je vedno, bolj ko smo šli v globino, bolj smo videli skupaj na individualnih obravnavah, da je bila odsotnost vpliva enega partnerja na druga. Sprav, mama ni mogla na očeta dosti dobro vplivati, da bi se oče spremenil ali pa oče na mamo, in je pa v bistvu otrok čutil ta pomanjkanje tega vpliva in je pa v bistvu hrepenel potem, da bi bil vedno boljši v kvalitetnem vplivu na druge, tako sem že prej razlagal na začetku. In se mi zdi, da bi bilo dobro ta del, kako z profesionalnega vidika svetovati ljudem, da se boljš pripravijo na, ali pa da lepše in bolj učinkovito izvedejo pogovor, ki jih lahko potegne v višjo učinkovitost reševanja medsebojnih težav. In kako bi recimo Žanjo začel? Kaj je po tebi ključno, da dobro strukturiraš ali pa pripraviš nek pogovor o tebi pomembni temi, z tebi pomembno osebo? Z mojega vidika je temelj tvoja prava miselnost. Kako ti vidiš sebe, pa kako ti vidiš nekoga nasproti tebe. Ne? Zdaj, lahko govorimo tukaj o asertivnem načinu komunikacije, lahko govorimo o razmišljanju, empatičnem razmišljanju, lahko govorimo o razmišljanju enakosti in tako naprej. Ampak najbolj enostavno povedanje pa to. Ko se spustiš z nekom v nek pogovor, je pomembno, da imaš miselnost, da sem jaz v redu, pa da si ti v redu. In da tako kot jaz sebe obravnavam kot človeka s svojimi željami, cilji, prepričanji, izzivi, bolečinami, bremeni, moram tudi drugo osebo gledati kot osebo, ki ima svoje cilje, svoje želje, svoje prepričanja, svoje izzive, svoja bremena in svoje bolečine. In v tem trenutku se lahko jaz z nekom pogovarjam, ker ga vidim sebi enakega. Jaz nisem boljša, ti nisi boljši, morda se ne strinjava, morda se strinjava, ampak upoštevam svoje želje in upoštevam tudi tvoje razmišljanje in tvoje videnje. Ne. To je nek mindset, neka miselnost, ki je temelj, ker samo vedenje ni dovolj, da mi pridemo do nekih rezultatov. Ja. Mi se lahko naučimo, neštetih tehnik. Sam, če jaz tebe vidim narobe, ne bom mogla pravilno uporabljati teh tehnik, ker mi se pa vse nekako povezujemo kot energetska bitja, kot podzavestni ravni, da jaz točno vem, kako ti vidiš mene, kaj ti o meni čutiš, kako me sodiš, kako razmišljaš. In če bo moj občutek, da ni pravi miselnosti, se lahko začnem jaz zapirati ko školjka, se začnem braniti, grem v nagon, beg, boj ali zmrznem. Torej predpogoj je, kako jaz nekoga vidim. A ga vidim kot osebo, ali ga vidim kot objekt. V smislu, ti mi predstavljaš zdaj oviro, ali mi predstavljaš sredstvo, pa te bom malo uporabila, ali se mi pa ne pomemben. In to je predpogoj, da jaz sploh lahko začnem kakršnokoli komunikacijo. In zanimivo je, ne, da nas lahko znotraj enega pogovora zelo meče ven iz te miselnosti. Zdaj je pri nas pomembno, da si ves čas, da se opominjamo,
tudi to je oseba, ki ima svoje cilje, svoje pričakovanja, svoje želje, svoje izzive in bolečine. Torej, gledamo obe smeri. Torej, ne želiš ti meni nekaj narediti ali jaz tebi. Tukaj sva, da se pogovarjava. Druga stvar je pa, da izhajam iz sebe. Jaz tako vidim, jaz tako čutim, jaz se tako počutim, jaz to tako dojemam. In dajem možnost za komunikacijo, za dvosmerno komunikacijo. Ne, da začnem s prstom kazati in ti si to naredil, ti to delaš, ti to delaš, ti to delaš, ampak jaz to čutim. Jaz, ko ti to narediš, se jaz tako počutim, ne ti si meni naredil. Tako da to recimo za štart, da nam Sančo, jaz ves čas govorila, predajam besedo kar naprej vama. Jaz se absolutno strinjam z to pravo miselnostjo, ki nam, in tudi jaz to orodje uporabljam, ker me ga je tudi zanjo sva naštudirale to področje. In predvsem se mi pa zdi še poleg te miselnosti, da takrat, ko želiš ti nekaj skomunicirati, se verjetno govorimo predvsem o situacijah, ko je nekaj težkega zapovedati. Ne? Ali pa se je treba nekaj dogovoriti, ali pa zmeniti nekih določenih stvari. In tukaj se mi predvsem zdi pomembno to, da si vzameš dovolj časa takrat, ko ta pogovor planiraš. Se pravi, da ni to tik pred tem, ko nekdo gre zjutraj v službo, ali pa da je to v avtu recimo nekje, ampak da si res usedeš doma na kavč ali pa na tla ali pa kamorkoli že, ali pa greš na sprehod skupaj in da takrat veš, da boš imel dovolj časa na voljo, ne da imam čez pol ure eno stvar, ker ne bom prišla do konca. To. Druga stvar naprej, ki se mi zdi pomembna, je ta, da ko se je treba nekaj pogovoriti ali pa pogovarjati, da ne A, B, C do Ž stvari vse naenkrat, ampak da res bereš, jaz čas rečem, une 3 ključne stvari, ki bi jih rada izpostavila. Čeprav vem, da me moti recimo 10 stvari, une ključne 3, ki bi želela, da prideva v tem pogovoru do konca. Naslednja stvar, na katero bi opozorila, je 3. Newtonov zakon. Treba se zavedati, da akcija, reakcija ves čas deluje in če bom jaz recimo neko stvar skomunicirala na način, da ne bom niti do sebe iskrena, bo to sigurno moj sogovornik tudi začutil. In hkrati, če bom jaz nekaj skomunicirala na agresiven način, bom sigurno primer odanje dobila tudi agresivno nazaj. Če bom pa jaz asertivna, tako kot je že Anja omenila, pa mogoče za tiste, ki si ne predstavljajo čisto dobro, kaj asertivna komunikacija je, ena kratka definicija, zelo razumljiva, da je asertivna komunikacija v bistvu odločna komunikacija, kar pomeni, da na jasen in odločen način poveš svoje želje, pričakovanja, hotenja in to na način, da si še vedno spoštljiv tako do sebe, kot do sogovornika. In to je tisto, se mi zdi, kar si tudi ti želela poudariti. Jaz sem okej, pa ti tudi. Čim grem jaz v situacijo, jaz sem okej, ti Boštjan pa nisi, jaz agresivno s tabo komuniciram. Če grem jaz v situacijo, jaz nisem okej, ti Aleš pa si okej, je to pasivna komunikacija. In tem vidikom, kot so agresivna in pasivna, bi se jaz vsaj, ne vsaj, ampak v vseh medsebojnih odnosih, bodi si poslovno, bodi si privat, res skušala čim bolj izogibati. Akcija, reakcija mi je zanimiva, ker sigurno poznate tudi ljudi, kjer upoštevaš tovrstna pravila. Lepo asertivno govoriš o svojih občutkih. Nič nisem s prstom kazal na tebe, rečem, jaz se čutim, da to se doskrat čutim povoženega ali pa nekim, da me premalo poslušaš in dobiš reakcijo, ne, jaz pa tega ne počnem, ne, to pa nekaj. Skratka, hiter že človek samo v tem, če jaz govorim o svojim občutkih, moj sogovornik začuti kritiko nase in to, da recimo burno odreagira na tako stvar, pomeni samo, da je tukaj neka stiska zadaj, no, in je to v tistem trenutku tako fajn se zavedati, tudi če sem takole zelo narahlo ti prinesel na krožniku tisto stvar, še vedno te je to prizadelo, kar pomeni, da si tukaj občutljiv. Ne? Če imaš ti takrat to možnost, da rečeš, ni mu bilo enostavno slišati kritike, namesto da izbruhneš nazaj v svojo drugačno reakcijo, češ, se nisem tega rekel, ne, halo, kako lepo sem ti povedal, kako se jaz počutim, se ne da pogovarjati. Takoj se čutiš napadeno, pa sem ti ful lepo povedal, ne. Da rečeš, se čuti napadeno zaradi tega, ker ima ona tudi tukaj nekaj, mislim ona, če si ženskega spola, moja sogovornica. Ne. Veš, kaj bi pa jaz na vse tole dodal še? In sicer, da doskrat besede v glavi slišimo čisto drugače, kot takrat, ko pridejo iz naših ust. In
ko imaš veliki govor na odru Cankarjevega doma, bomo vsi šli vaditi na glas. Ko pride pa do takih stvari, nam pa zdaleč ne pade na pamet, da bi jaz na glas probal se pogovarjati. Veš, imamo mi dva en problem, ki bi ga jaz rad rešil. Da bi jaz lepo v avtu, ko se peljem, da bi na glas rekel, draga Nina, veš kaj, ok, ne slišiš se mi v redu. Veš, kaj se mi zdi? In da večkrat na glas poveš, da rečeš, takole jaz zvenim, takole ima intonacijo, takole jaz poudarjam besede, zdaj zvenim pa malo zoprno, zdaj zvenim pa malo preveč knjižno, izumetničeno, ker kadar imajo ljudje občutek, da je zdaj začel nekdo, a veš, tako v rokavicah govoriti s teboj, smo že vsi kakor, to je pa zdaj neki drugega. Veš, če te pokliče nek nadrejeni, pa te reče, no, in že vidiš po načinu izražanja, fakt neki skriva, čist neki drugega bi rad povedal, ampak zdaj se drži nase in se drži nekih tehnik in tlele me hoče okrog, mislim, žejnega čez vodo pripeljati, ne. Kar pomeni, da na glas vadiš, kako boš ti zvenel naravno, kako bo zvel prepričljivo, ker ljudje z glasom pa z neverbalno komunikacijo dajemo veliko namigov, kako naše sporočilo dekodirati, razumeti. In te namigci so meni ful, koliko se jaz pri tem smejim, kako, a ti jaz povem to s tako ali drugačno intonacijo, koliko izgovarjam, koliko sem glasen, koliko sem... Ker tukaj govorimo o komunikaciji ne samo v težkih situacijah, vsakodnevna komunikacija. Kako nekdo v službi preda nekomu nalogo. Že tukaj se lahko zatakne. Spet najprej miselnost, kako jaz nekoga vidim, ali ga vidim kot objekt, ki bo naredil to za namest mene, ali ga vidim kot osebo, pa s katero intonacijo, s kakšnim govorico telesa. Velikokrat pridejo k meni klienti, bolj na coaching, ne toliko na javno nastopanje, ampak te, ki so na coachingu in rečejo, meni v službi govorijo, da sem aroganten, preodrezav, nečustven. Jaz sam povem. Jaz pa kako pa to poveste? Ja, jaz sam povem. Ja, ok, pa vem, kje smo. Jaz sem čisto ok. To je to, o čemer si govoril. Ne? Intonacija, utrip telesa, energija telesa, govorica telesa, besede, ki jih izbereš. To je tajnik pravi izbrat, ne? Tam je ful. Prav pomislil sem, kolikrat sem se v napačnem trenutku neki lotil otroku ali pa partnerju razlagati, ker ti takrat čine v glavo in zdaj bi pa imaš blazno potrebo, kako dobro to potrpežljivo odložiti, not the right moment, zdaj pa res ne. In tudi to, kar sta razlagala, ne? Ti si lahko asertiven, recimo, ne vem, rečeš, če damo en primer za medsebojni odnos, pa primer za partnerski odnos, ko mi ne pomagaš pri hišnih opravilih, imam občutek, da sem za vse sama. To je recimo en asertiven stavek. Ampak če jaz ta asertiven stavek povem na način, da bo moja mimika bolj agresivna ali pa moj ton glasu bolj agresiven, to več ni asertivnost. In tukaj že deluje tretji Newtonov zakon. Ne? To je tisto, kar veš, se naučim. Vse sem se naučila te tehnike. Ja. Stavek že znam, samo še neverbalno je treba. Ostalo je treba zrandati. Tudi to, kar si rekel, tudi nas ujamejo ljudje v nepravem času, v nepravem trenutku. Vse smo vsi enaki. In je treba res izbirati pravi čas, pravi kraj, pravi trenutek. Da lahko nekaj dobro skomuniciramo. Bi rekli tako, da če je bolj kaj pomemben pogovor, bolj se je primerno na njega pripraviti. Tako kot se vi recimo na pomembne nastope drugače ali pa bolj pripravite kot na tiste, ki niso toliko pomembni. Drži? No, vse se pripraviš, vendar v različni količini priprave. Tako. Ja, tako je. Meni se zdi, ljudje zelo hitro slišimo, kadar ti začneš tako ali drugače nastopati. In veš, ko vadiš, daj vadi to avtentičnost. Ne, da boš ne slik. Da boš ti zvenel ti. To tako za javni nastop isto velja. Ampak če bi tako stvar vadil, če ti vidiš, da sem jaz ti začel neki nastopati, pa to je tisto, kar sem rekel, ko te nadrejeni pokliče, pa že po nastopanju veš, neki ne bo, neki zdaj on hoče to drugače zaviti v celofan. Ja, ponujemo vam novo priložnost. Skratka, vrli me boste iz službe. Najhujši so pa, ali imate 5 minut časa, da se pogovoriva? Ja. Ali pa samo rada bi se pogovorila. To je Nina včasih, se spomnim, pred leti me je napisala mesec, Anja, rada bi se pogovorila. In meni je bilo že tako, kaj je zdaj narobe? Pa je bilo pa, veš, sem razmišljala v uni novi delavnici. Povej, rada bi se pogovorila o tem, pa tem.
To sem tudi treba biti slišala. določen. Ali pa je to celo dober, veš, tak zvidna, rada bi se, we need to talk nek in to cuk alert in dobiš pozornost. ne. Sigurno. No, zdaj, ko pa imam tvojo pozornost, a mi imaš Vendar, a veš, da sem imela neke menedžerke, ki so rekli vsakič, ko mi je nekdo rekel, boss, do you have 5 minutes, ledena kri, spet je nekaj narobe, spet bo eni problemi, spet je treba nekaj reševati. In smo prav v neki ekipi naredili kot neko, ne pravilo, ampak dogovor, ko potrebuješ nekaj razjasniti, povej mi, boss, do you have 5 minutes, because ok, v redu. Da jaz vem, včasih je bilo, da se pogovoriva o novi marketinški strategiji. Ok, povej prej. Ne pa, da jaz že takoj mislim, nekaj ni v redu. Ker se spomnite, mam pa staršev, usediva se, da se pogovoriva. Mi hecamo našo mami, da vedno, ko se je hotela pogovoriti z nami, nas je povabila za kuhinjsko mizo in je dala pomarančni sok na mizo. Pridi, da se malo pogovoriva. Vedno A imaš odpor do pomarančnega soka? Ne, sploh ne. Ampak se tudi pri tem nekem partnerskem imaš isto. Če ti napišem SMS, čuj danes zvečer bi pa rad pol ure, da se nekaj pogovoriva. Ti, po mojem, cel dan razmišljaš samo tistim, kaj bo zvečer. Puščati ljudi v negotovosti je lahko narediš tudi nekaj škode za tega človeka v tistem dnevu. Neprijazno. Ja, neprijazno. Neuvidevno. Razen, če je potem toliko lepo presenečenje, da potem, sem se sekiral, zdaj pa to. Potem skomuniciraj drugače. Zvečer imam zate presenečenje, daj si vzemi pa ure časa. Ja, sem pa ne bo to presenečenje. Zvečer imam nekaj zate, pa bi si želel, da vzameš pol ure časa. Pa bo pa pogovor. Ali pa, zvečer si vzem pol ure časa zame. Ker tak odnos, recimo, si da nekoga... Jaz bi se s tem malo poigraval, no. Oziroma sem se, da se najprej neki Ja, ampak je bilo zmeri super, veš, ker je ta twist, ne, ker če ti najprej obremeniš, potem je ta release, toliko lepši, ne. Boštjan, mi da se ne bi dobro. Čeprav, jaz bi pa tukaj rekla, da sploh ne bi šla pisati SMS-a za tako stvar, ampak bi počakala, da oba prideva domov, pa bi precenila, a mava zdaj, a je primeren trenutek, ali ni. Če ne moreš, da nekaj skuhaš, pa kaj druga. Počakaš na primeren trenutek. Ja, če ne veš, kdaj bo, recimo, če hočeš, veš tisto, da gost čaka na rižoto, ne rižoto, na gosta, ne, in zdaj hočeš skuhati rižoto in ne veš, kdaj bo prišel domov. Pa smo pri komunikaciji. Torej, mi lahko uberemo enake besede, uporabimo drugo tonaliteto, druge besede naglasimo, energijo telesa, izraz na obrazu, mimiko, gestikulacijo, vse in lahko zveni stvar popolnoma drugačno. Kako bi pa rekel, kako je pomembno ohraniti rdečo nit, če hočemo imeti učinkovit pogovor. In ali je za boljše ohranjanje rdeče niti koristna primerna priprava pred pogovorom. Samo da ne gremo v tako pripravo, da pa delujemo, da nastopamo. Ker to je pa že preveč, ne? Ampak ohraniti zavedanje, kaj hočemo s pogovorom doseči, da ne zalutamo na razne stran poti in pa na koncu tega nič ni. In pa sam mi, ki smo recimo inicirali pogovor, smo pa nezadovoljni z rezultatom, ker smo se vsem drugim pogovarjali, samo tistem, ne, o čem smo se hoteli. Koliko je primerna priprava pred pogovorom pomembna za to, da izboljšamo sledenje temi pogovora in povečamo verjetnost za željen rezultat pogovora. Jaz bi rekla, da je zelo pomembna ta rdeča nit. In to je ravno tisto, kar sem prej na nek način želela povedati, da če imam jaz 3 točke, ki bi jih želela skomunicirati, se moram teh 3 točk držati. Ob tem se moram pa zavedati, da tudi moj sogovornik, tako kot si prej rekla, da vsak odnos, komunikacija je dvosmerna cesta, bo verjetno tudi imel pa svoje 3 točke. In tukaj je zelo pomembno, da jaz pustim v komunikaciji ta prostor, da če sem jaz nekaj izrazila, da tudi sogovornik ima možnost to izraziti in takrat sem jaz tiho in znam aktivno poslušati. Mogoče aktivnega poslušanja še nismo toliko omenjali. Sploh še nismo, ja. Ker je tako da ta rdeča nit je... Sem hotela reči rita, ne? Omenjala. Rdeča To je pa ena najboljših. Za zapisati, rdeča Zelo rit je pomembna.
Ja. No, aktivno poslušanje smo omenili pri Jožetu, ne, od Anje. Ja, ne, nič ga nismo omenili. Jaz bi bilo sam sklepala, da je poslušal. No, rekel si, da Verjetno pa je, ne. Imeli smo ga, Ja, nismo ga pa obdelali. Ne. Veš, aktivno poslušanje je po moje tema za samostojen podcast. Da ker ostanemo, ljudje da ne izgubimo tako, rdečo ne, nit. Da Pa ne gremo izgubimo nazaj na rdeče rdečo niti. nit. Ja. Kaj ti meniš o Jaz mislim, primerni da si prej pripravi? že zelo dober, že sam v vprašanju že podal nek odgovor, in sicer, kaj je moj namen, kaj je moj cilj, in hkrati dopuščati prostor, ki ga je Nina omenila. In zdaj, če tukaj se lahko pogovarjamo o večjih različnih tipih komunikacije. Je to samo nek pogovor, a je tukaj za neka predstavitev, je tukaj neko vodenje sestanka. Ker dostakrat meni tudi ljudje rečejo, jaz sem imel eno smer začrtano, pa me pa nekdo nekaj vprašal, pa smo pa odjadrali tja in tja in tja. Ne? Zdaj, kako ne jaz držim zdaj to rdečo nit? In jaz tukaj dostakrat svetujem ljudem, da kaj pa če bi si naredili tiste 3 točke na papir? Zato, ker ko ti odjadraš, lahko pogledaš in rečeš, tole sem hotel. Vse velikokrat ne moramo imeti vsega v mislih, ne? Ker nas je pa šolski sistem v kalupu, da moramo vse vedeti takoj, na pamet. Ko mi nekdo postavi vprašanje, moramo v istem trenutku začeti odgovarjati. Imamo te priprave, ki jih delamo, jih pustimo ponovati nekje pred vrati ali pa v pisarni ali pa na mizi. Pa prinesi jih sabo, imej jih seboj. Zakaj nimaš pred sabo strukture? Zakaj ne narediš si 3 ključne točke, pa tudi če se v domačem odnosu pogovarjaš, če imaš neke želje, kaj želiš razjasniti, kako se želiš pogovarjati, prinesi si pildek, pa napiš gor 3 točkice, ki jih želiš slediti, da se lahko potem vračaš. A ne? Ker veliko ljudi rečejo, se bojim, da bom pozabil, zato si tudi skačejo v besedo. In ko si nekdo močno skače v besedo, se rečem, mej svinčnik, napiši si. Točno to. In mene danes že 2krat imel, kje je svinčnik? Za mene tudi. En post-it listek bi rabila, pa kuli, da bi si... Ja. Da zapišeš misel, ker če ne želiš skočiti, zakaj? Da ne pozabim. Tako pa... Top. Ja, se smo tudi. Ja, ti imaš Imaš pa Mirna, tablico, ne? Ja, Jaz pa mislim, nek da se, privilegij pa lahko imam, ne. da se pri tej rdeči niti lahko malo dotaknemo tudi te čustvene zrelosti, o kateri AEQ veliko govorijo. Veš, ker ko se mi zdi, da tudi znam primerno reagirati na čustva, ravno čustva se mi zdi, bi me lahko zelo hitro zapeljala iz moje osrednje špure. Ne. Ti me nekaj razdražiš in potem se začnemo čist 16 stvari prepirati. Čakaj, dobra fora, da je prepir za konceve tako kukar koncert ene rock skupine iz 80-ih let. Najprej zaigrajo te nove komade, počas pa pridejo na une stare, na un ta star program, na stare hite. Poj pa biser. Ja, najprej nov program, na koncu pa stari hiti, kar se zmereš. Ampak to, ko se zapo, pa se spet se začnemo klofati zaradi tistih stvari. Ja. Malo za hec, malo za res, ampak s čustveno zrelostjo se mi zdi, da se lažje tudi držiš oziroma te teže odpelje ven iz tvoje smeri od rdeče riti. Ja, če recimo gledamo, kaj je osnovni predpogoj pri jasni komunikaciji med tehnologije, ne, je, da so protokoli točno določeni, da obe napravi govorita isti jezik, ne, zraven pa tako ni čustev med komunikacijo med dvema napravama in pa je lahko komunikacija izjemno hitra. Zdaj, če si pa predstavljamo, da imajo naprave, da bi imele naprave čustva, ne, pa bi pa komunikacija bila zelo lahka, ker zdaj čustva določa kontekst. Ne. Kontekst pa pol določa, kako razumemo določeno informacije. Lahko je ista beseda, isti stavek, pa ga bo en razumel tako, drug drugačne. Zdaj recimo standardi komunikacije, ko imamo te razne standarde, ne, MP3, MP4, pa šifre, te kodekse, kodirne te protokole, zagotavljajo, da sta oba, ki komunicirata v enakem kontekstu. Ne. In pa je komunikacija jasna, hitra in brez napak. Ne. Zdaj, pri ljudeh je pa to bistveno bolj tako analogno. Ne. In zdaj, višja, ko je čustvena zrelost, manj čustva vplivajo na nepredviden način na kontekst, v katerem ti govoriš ali pa poslušaš. In je pa seveda tudi jasnost komunikacije višja, plus tega, če imaš višjo čustveno zrelost, lahko kontekst prilagajaš spremembam situacije med samim pogovorom, ker na koncu se pogovarjamo zakaj. Da spremenimo
medsebojni odnos. Ne? Torej se mora pa skladno s pogovorom tudi kontekst spreminjati. Smo mi skozi dinamično spreminjamo standarde. In zdaj, če si predstavljamo naprave, vidite, da ko recimo, ne vem, spremenijo nek standard, moramo vsi updatati, da lahko, če ne dela. Ne? Zdaj, ko imamo pa pogovor sploh če je pomemben pogovor, z namenom, da bi spremenili kontekst, v katerem delujemo in razumemo sebe, ne, pa imamo dinamično spreminjanje vsega. Ne. Zato je seveda tukaj tudi veliko več časa potrebno vložiti, ko pa recimo, če pošljemo podatek iz enega računalnika na drug. Ne. Tukaj je tudi zanimivo, ne, da nekdo poskuša biti asertiven, pa na pravi način nekaj skomunicirati, pa dobi reakcijo, ki si jo ti prej rekel. Ne. Zdaj mi moramo tudi nekako s svojim načinom komunikacije smo lahko zgled in vpliv na to, da nekdo na drugi strani začne s časom, eni hitreje, eni kasneje, komunicirati na pravi način. Veliko ljudi pa reče, probal sem vse, ni šlo. Da smo mi vseeno vztrajni, da poskušamo, ker nekdo na drugi strani mogoče ne bo na prvi način dojel, da želimo imeti večjo, delam na svoji čustveni zrelosti, trudim se drugače komunicirati, poskušal sem že, pa nič. Počasi, ne? Meni je tukaj všeč tista tvoja prispodoba, da ko delaš spremembe, si na ledeni cesti. Če greš prehiter, zelo hitro lahko ven vrže, pa če prehit pobremzaš, te pa tudi okolo obrne, ne? Ja. Tako da počasi. 130, ne. Rekla danes, ker hladno je lani, ne, jaz ga, kot te bo pri 130 obrnila, se ni. Sam, če je hladno, asfalt ni dost, ne. Kako sem prišla sem rekla, počasi, 130 sem vozila. Sem rekla, ja. In zdaj, več ne smeš. Je bila hladna cesta. Več ne smeš. Več ne smeš, počasi, lepo, na easy sem šla, 130. Zdaj, predvidevam, da se vam vsem, vključno z mano, ko se pogovarjamo v kakšnih bolj čustvenih tematikah z ljudmi, ki v nas, ki imajo moč vzbuditi močna čustva, da zgubite rdečo nit pogovora, pa nimate glih listka, pa svinčnika zraven. Kaj iz profesionalnih izkušenj, kaj najboljš takrat naredite, ali kaj vi naredite, da ohranite neko, ali da se vrnete nazaj na pravo smer, oziroma da iz pogovora, ki je se sprevrgel v bolj vročega ali pa zahtevnega, kot ste upali ali pa pričakovali, vam potegnete največ, kar se da. Veš kaj, se mi mešata, se mi dva totalno različna konteksta. Ne? Zdaj sem malo pomislil na ta blackout pri odru, pa na to, da si čustveno malo preveč intenzivno doživljaš pogovor, pa da te to zanese oziroma da se oddališ od svoje rdeče niti. No, jaz recimo tremo jemljem kot močno telesno čustveno stanje, ki ti vpliva na to, kako možgani delujejo in kaj lahko sploh daš ven iz sebe. Ne? In zdaj, recimo, verjetno, ko se s partnerjem pogovarjaš o kakšni težki temi, glih nimaš treme, imaš pa druga čustva, ki podobno vplivajo na možgane kot trema. In pa kaj iz izkušenj, ki jih imate vsi trije z obvladovanjem in odpravo vplivov treme na javno nastopanje, bi lahko ven iz tega potegnili kot nasvet za ljudi, ki se za kuhinjsko mizo, za jedilno mizo pogovarjajo o določenih temah, pa imajo močna čustva podobna tremi, da ohranijo rdečo nit in ne zgubijo strukturo pogovora ter postanejo bolj učinkoviti v jasni medsebojni komunikaciji. Malo je zoprno, da se že malo ponavljam, sem še zmeri, veš, bo zdaj mogoče še malo drugačen potek zasijal, ampak res, ko sebe slišiš na glas povedati neko stvar, sigurno si s tem že drugače dojel in samega sebe in svoje glasovno nastopanje oziroma komunikacijo. In neka trema sigurno ali pa ta nek zadržek do komuniciranja določene vsebine sigurno gre ven, ko jo na glas poveš. Veš, če imam jaz ti nekaj zapovedati, ki me res pesti, mi je to tako mučno povedati, ker najverjetneje drugače ne bi bilo sploh težko biti by the way povedal enkrat. Ampak ko me nekaj pesti, je včasih že težko izustiti, včasih je težko že napisati oziroma že to pomaga. Potem pa izustiti na svoj naraven, pristen, avtentičen način.
Kar pomeni, jaz res mislim, da ljudje podcenjujemo to univerzalno vrednost glasnega govorjenja, glasne vadbe, in če imaš nekaj za razčistiti in ostati pri svoji, zakaj ne bi na sprehodu s psom, ko si pol ure v naravi, res šel skozi na glas stvari večkrat, tako da si že sam sebi malo smešen, večkrat na glas stvari, ki jih želiš dobro, ustrezno skomunicirati. Je malo taka mejna stvar, je totalno čudna, sigurno se boš sam sebi zdel malo čuden in se boš glupo počutil. Sam, če mene vprašaš, je to že lahko en del vadbe. Potem je pa sigurno še kak drug, ampak še dve strokovnjakini. Jaz bi tukaj rekla tudi, čustvena inteligenca, ena od njenih komponent je samozavedanje, druga je samoobvladovanje, zavedanje drugih. Da v bistvu ti, ko pride do nekega vročičnega pogovora, najprej se zavedaš, kaj se s tabo dogaja. In si v enem trenutku rečeš, aha, tja grem. A tako globoko me hoče potegniti. Ker globina je globje, ko greš, manj imaš kontrole nad svojimi čustvi. Na začetku še imaš kontrolo, globje, ko te nekdo pritisne, zgubiš popolno kontrolo in takrat, mislim, da smo že vsi tam kdaj bili, ker smo pa tudi vsi krvavi pod kožo. Ja. In da začneš ti dost hitro prepoznavati, ok, moji občutki so zdaj taki, tukaj pride pa zdaj samoobvladovanje v smislu, ali se sama pomirim in rečem, ne id tja, poskusi še enkrat razložiti, ali pa celo povem, kaj se z mano dogaja v tem trenutku. Da lahko potem nadaljuješ nek pogovor. Ker če se prepustiš negativnim čustvom in nič ne ukreneš, te lahko tako globoko potegne, da prideš do une faze, ko jih nimaš pod kontrolo. Najprej jih obvladujem, potem jih imaš na meji, pol je pa neobvladovanje. Tam pa nič več nihče ne more narediti. A bi to potem, oprosti, sem to bi pomenil tako, da če si globok, da poveš, kaj se s tabo dogaja. To pomeni, da rečeš, ok, zdaj sem pa tako razpa in se težko kontroliram, zaradi tega povem tudi kakšno... Zato, ker globje, ko bo šel težji, ti bo to povedati, ker na koncu si misliš, kaj se dogaja, ko gremo mi v konflikt. V prvi fazi konflikta probam jaz rešiti sebe, najin odnos in nek problem, ki ga imava. In tukaj jaz lahko začnem, jaz tukaj začutim, aha, ok, v konfliktu sem. Zdaj, ko bom jaz v konfliktu, kaj naredijo moji možgani? To je neproduktivno stanje. Jaz zaprem svoje razmišljanje, tunnel vision, in rečem, ok, kaj vem. Razmišljam na način, kar je meni znano, kar vem, kar sem izkusila. Jaz nimam širine razmišljanja več. Ko sem jaz v konfliktu, sem v neproduktivnem stanju. Tam prevzemajo predvsem reptilni možgani nagon, preživetje. In ko se iz tega zavedam, si rečem, ok, karkoli sam sebi rečeš, tukaj se moraš pa sabo začeti ukvarjati. Meni je najlažje izdihati. Izdih mi veliko pomeni, tukaj bi vidva znala mi kaj vdihanju veliko povedati, ne? Izdihnem in se rečem, ok, beži ven z konflikta. Dejva še enkrat, dej skomuniciri, ker ko probam iti jaz ven iz tega, dobim širino razmišljanja, povem, vprašam, še enkrat mi razloži, povem mi svoj vidik. In kar pomaga je tukaj, da vključim aktivno poslušanje in začnem jaz parafrazirati, kar si mi ti povedal. Zato, ker mi nimamo, ko smo mi napeti, mi težko poslušamo. Mi poslušamo samo do trenutka, imam odgovor, imam argument, imam repliko, imam rešitev, tole mi rekla, ti pa še govoriš. Jaz sem pa že v svojih mislih. Torej, da jaz res poslušam, mogoče celo ponovim, kaj je nekdo rekel. Zdaj tukaj lahko dobim dve možnosti. Nekdo mi reče, ja, tako sem mislil, ali pa celo reče, ne, saj nisem to tako mislil. In hkrati, ko ponovim, dobim čas, kaj bom zdaj odgovorila. Če pa prepustim, da grejo moje čustva prenizko, pozabi, ferti, kadijo. Ker ko grem jaz v drugo fazo, v drugi fazi konflikta, jaz tebe brišem ven iz enačbe. V tem trenutku mi je čisto vse, če se spokaš čez vrata in te ni več, jaz se sam še s problemom ukvarjam. Črtaš odnos, v bistvu. Črtaš odnos, ja. V bistvu v tem trenutku, in če dobro opazuješ sebe, kakšen odnos imaš do človeka v nekem vročem prepiru, argumentu, konfliktu, v trenutku, ko ti govorimo lahko v parih sekundah, lahko govorimo v minutah, ko ti v enem trenutku rata čisto vse, če bom tudi kaj rekla, kar te prizadane, to pomeni, sem te že vrgla ven iz enačbe. Ker dokler jaz imam željo narediti na nekem odnosu, te ne bom želela prizadeti, te ne bom želela poškodovati, te bom skrbno zbirala besede, da nekaj skomuniciram. Ampak to so vse nezaved, le Nina lahko še razloži naprej. In zato je recimo toliko pomembno, da poveš, kako se počutiš, da poveš že v tej prvi fazi konflikta, ki ga Janja razlagala. Ne? Ker ko si ti enkrat v drugi fazi, so čustva na meji obvladljivega. Ko so čustva neobvladljiva,
Črna kronika. Ne, Ja. nikoli Je ne šel veš, po ne. cigarete, pa ga nikoli več ni bilo. Točno to. Jaz rada rečem, da v drugi fazi konflikta zgubiš, vsaj pri ženski, ne, radi izgubite zvok, tretji pa še sliko. Ni je več. Zdaj jaz bi mogoče temu dodala še to, da vsi se zavedamo, eno je teorija, drugo je pa praksa. In jaz bi tukaj rekla in lahko odkrito priznam, da v partnerskem odnosu z mojim partnerjem mene še vedno kdaj odnese. Zakaj? Zato, ker v danem trenutku, kljub temu, da toliko ene teorije poznam, so vzorci, ki so pa v globini tisti, ki naredijo svoje, poskrbijo, da pride do tega, da in njega in mene odnese. Tako da v takem trenutku, kaj midva narediva, pustiva. Rečeva, ok, v tem trenutku se strinjava, da se ne strinjava. Deva v tem trenutku pustiti, ker čim recimo, ali je to Žiga, je mojemu partnerju ime, ali pa jaz, ne, čim vidva, da greva v napačno smer. En od naju je ponavadi tisti, ki reče, dajva zdaj tukaj to pustiti, bova drugič naprej nadaljevala, zato ker je v tem trenutku nesmiselno, ker bova sigurno šla v drugo ali pa celo v tretjo fazo konflikta. Pravi, ko je tukaj, imajo to vlogo vaje. Ker skozi vajo, ki jo izvajaš, v bistvu povečuješ zavedanje in vpliv na zavestni ravni, kako si in kako vplivaš na se, ko si, tako kot si. In na tak način v nekem nevtralnem, umirjenem okolju opazuješ, pri katerih gibih ali pa pri katerih mislih se ti v telesu aktivira neprimerna ali pa premočna čustvena reakcija in potem v bistvu zmanjša tvoja sposobnost zavestnega vpliva na svoje vedenje. Ne? Te stvari so super. In jaz tudi, recimo, jaz pri sebi točno vem, kje v telesu se mi začne nabirati. Kaj začnem tole delati? Vem. Bežimo in tecimo. Ne, to mi je zdaj znak, pregloboko bo šla, pejdi ven. To mi je za nepotrpežljivost ali pa kaj tako, absolutno se ne strinjam s tabo. In to je, ta gib je meni znak, ali pa recimo neka nepetost v telesu, kaj čutim. In to tudi s klienti delam, ne? Kje v telesu čutiš to? Izbruhnem, kje čutiš to? Kaj se zgodi? Opiši, barva, temperatura, karkoli. Povej mi, kje to čutiš. Zdaj vi v ajku greste veliko globje. Ne? Jaz, ko tega znanja nimam, delam dosti površinsko, bi lahko mogoče ti celo rekel. Ampak so te telesni znaki, ki ti zelo pomagajo pri prepoznavanju tega samozavedanja. To se zdaj z mano dogaja. Ok. In to, če smem, ko sta prej omenila čustveno zrelost, jaz mislim, da s tem, ko dvigujemo čustveno zrelost, tudi v danem trenutku, tudi ko pride ali do prve, ali do druge, ali celo do tretje stopnje konflikta, bolj kot dviguješ čustveno zrelost, bolj znaš zdržati s temi močnejšimi občutki, tudi ko do njih pride. In kar se recimo v zadnjih 2 letih, odkar sem v AEQ metodi, se je pri meni pokazalo, da včasih sem takoj, ko je bil tisti, ko sem imela občutek, da sem napadena, pa ko je prišlo do konflikta, v jok pa na drevo. Zdaj že ne več v jok, že znam zadržati ta čustva, že ali predihavam, ali probam recimo ne jati v rdečo luč, malo bolj zeleno dam, ali probam čim bolj nevtralno sproščati recimo ledveni del hrbta, zato da pridem, da telo dam v tisto pozicijo, ki jo jaz rabim v danem trenutku, da lahko zdržim. Ker tudi recimo midve zanjo zelo veliko poudarjava tudi pri javnem nastopanju pa v komunikaciji, da je naše telo močno povezano z našimi mislimi in z našimi čustvi. In zdaj, če ti telo daš v pravo pozicijo, da ni tist, ne, da zdaj boš pa nekoga napadel ali pa zdaj me je pa strah, ampak da se probaš za čim bolj v to nevtralno, takrat boš prenesel v svoje misli in v svoja čustva, dobro se počutam, ratal mi bo, dihi, počaki, pa pol nadaljuj. Pa fokus. No in zdaj, če boš marca sprijeten na odnose ena, ne? Že odpira vrata. Že odpira vrata. Že bližje. To je vse od nje odvisen. Ker zakaj ne? Tam v bistvu učim, kako AEQ dihanje, srednje stopnje zahtevnosti uporabiš za vpliv
na telo, kako se telo čustveno odzove v kakšni situaciji in da lahko v bistvu z dihanjem ali telo dvigneš v višjo napetost ali ga umiriš v nižjo, oziroma z dihanjem med protokolom, ki se ga tam učite, testiraš, kako se odzoveš v kakšni situaciji, da že to tiskaj prej, kaj govoril, ne, da med sprehajanjem psa vadiš, ko boš nekaj povedal, pa zložiš besede, ne, pa vse to. Tukaj pa lahko izven prepira vadiš, kako se boš odzval med prepirom in se na to že lahko prej pripraviš, pa preprečiš, da sploh do njega prideš. Ne. Ker tukaj je tudi ta, ko smo rekli prej, da bomo še malo bolj razložili aktivno poslušanje. Recimo med AIQ vajo, dejansko se ti učiš, kako tvoja zavest aktivno posluša telo. In ga tudi, ko čutiš v telesu tisto, ki ti sploh ni všeč med vajo, ne greš drugam, ne, čeprav na začetku za anglih program za čustveno učinkovitost, pa imajo, ki so vaje bolj take, recimo jim zahtevne za čutenje telesa, ima veliko udeležencev probleme, ker se jim recimo spi, ne, ker odtavajo med samo vajo, tudi zdaj včeraj sem jih dal prav, da so mogli vajo sedeti delati, zato da niso mogli odtavati, ne, kako bi se prevrnil, pa so pa bolj pozorni. Ampak prav vidiš, da jim je na zavestni ravni izjemno težko aktivno poslušati telo. Ker pa seveda, kaj se pa, so tudi vi povedali, kaj se pa zgodi, če aktivno poslušaš nekoga z tvojim notranjim svetom, ajdemo tako rekli. Kaj se ti zgodi? Ja, kakšna je razlika, če nekoga aktivno poslušaš ali pa če ga poslušaš, ajdemo reči, neaktivno. Kdaj to, kar on govori, bolj vpliva na tebe? Je sigurno takrat, ko ga aktivno poslušaš. Pogledati. Ja, seveda. Recimo bolj, ko aktivno poslušaš zavestno telo med vajo, bolj to, kar imaš v telesu, vpliva na tvojo zavest in pol presli priješ do določenega spoznanja, ki te pa pol sesuje, lahko pa te pol prisili, da nekaj spremeniš. Ne. Seveda to, če pa vmes dremaš, ne, je pa zmanjšuje sposobnost aktivnega poslušanja in pol vpliv telesa na tvoj na tvojo zavest manjši in je pol verjetnost, da boš nekaj spoznal, pa se šel spreminjati manjša. Verjetno je tudi pri komunikaciji razlika med aktivnim pa neaktivnim poslušanjem, predvidevam, podobna. Ne? Možno, po mojem, mislim, predvsem mi ljudje, učimo ljudi, kako aktivno poslušati, kaj so znaki aktivnega poslušanja in tralala. Zdaj, kaj pa se v tebi takrat dogaja, ko ti nekoga zares aktivno poslušaš? Jaz z tega vidika zelo ugotavljam, sploh nisem toliko drugače vprašal, mogoče. Jaz imam nekaj za dodati. Tudi jaz imam, ja. Ko ti nekoga, v bistvu najprej vprašanje, zakaj včasih aktivno poslušamo, pa zakaj včasih ne poslušamo? Zato sem hotel vprašati, recimo, da bo lažje. Zakaj sploh bi kadarkoli neaktivno poslušal? Zato, ker je to samo po sebi neučinkovito. Ker je to težko. Ker si ne želimo. Ker ko aktivno poslušamo, se nas lahko stvari dotakne. Jaz lahko začnem razumeti človeka na drugi strani, se postavim v njegove čevlje, čutim njegove bolečine, izzive, pričakovanja, želje in to je težko. In veliko ljudi ne posluša iz obrambe. To je lastna obramba. Zid. Rajš ne grem tja, ne? Ker polka bom pa poslušal, bom pa mogel priznati, da imam velik delež tudi jaz le zraven. Ker to je pa nekaj, kar se ljudje velikokrat premalo krat vprašamo. Koliko v tem trenutku sem jaz problem? Koliko je moja odgovornost, da se to dogaja? Kako jaz ustvarjam problem drugim ljudem? In neaktivno poslušati, a ni simpel. Fajn. Ja, izklopiš se. Ne? Jaz bi celo rekla, da takrat, ko ne poslušaš aktivno, onemogočaš sam sebi priložnost za rast in razvoj. Mogoče rekli celo, da že kar definiraš, da ni v tebi problem, ampak da je problem na drugi strani. Tudi, ja. Ti nimaš pa ali takega poslušati, ker je tako kriv. Ali pa ljudje nimajo več energije.
aktivno poslušati. Zdaj pa spet, v katerih pogovorih in v kakšnih pogovorih govorimo. A gre za predajanje naloge, kam jo nekdo da, ali gre za neke odnose, mogoče so partnerske odnose, kjer so najbolj zakomplicirane stvari, a gre za odnose znotraj družine, a gre za odnose med sodelavci, veš, spet je vprašanje. A ne? Čakaj, tle spuščamo eno pomembno vprašanje motiva. Kaj je moj motiv, da se ti posvetim, da nečemu dam pozornost, oziroma kdaj imam motiv nečemu dati več pozornosti, kakor pa nečemu ali nekomu drugmu. In greš nekam, rad bi se srečal s to osebo, ta oseba zanima, nekdo pa pride, pa ti začne nekaj govoriti in in ga neaktivno poslušaš, ker je tvoj fokus nekje drugje. Ne? Zdaj, tukaj jaz ne vidim tega, da strah me je iti s tabo v globino, ampak enostavno ta hip je moja, ne vem kakšna, korist, fokus, interes, pozornost tam, zaradi takega ali drugačnega razloga. Mogoče neprimeren trenutek. Ja, zato smo tudi rekli, različne priložnosti, različna situacija. To, kar si ti zdaj omenil, seveda, fokus je nekje drugje. Še slišim te neskor. Ne? In pol zdaj, veš, vemo, da ko pozorno počneš katerokoli stvar, ti ta stvar se mi zdi nekaj vrača. Ne? Ali ti pozorno poslušaš, pozorno govoriš. Vsako pozorna dejavnost se mi zdi te krepi ali pa ti vrača. In zdaj, ko ti nekomu... zdaj pa, 1001 stvar okrog nas je danes sprogramirana in vemo, da grejo milijoni ali pa milijarde v to, da nam pozornost kradejo in, kako si že rekel, da dopamin je transakcijsko sredstvo, ne, je valuta. Tako preusmerjajo, kar pomeni, da nam to čudovito priložnost, da bi se v nekaj poglobili, žal naše življenje skuša odvzeti na vsakem koraku. In smo glede globoke pozornosti ljudje, se mi zdi, če dalje slabši. To je veščina, ki počasi izginja. In je toliko bolj dragoceno. In včasih gre samo za slabo kondicijo, umsko kondicijo, da se ti ne morem dovolj posvetiti, kakor ne morem dovolj neke druge fizične veščine recimo izvajati, če je ne treniram, je tudi tukaj ne morem zaradi tega, ker enostavno sem zgubil veščino pozornega poslušanja, pozornega vklapljanja v nekoga drugega. Ne. Tukaj si me spomnil... Kardej. Hvala. Tukaj si me spomnil na eno pomembno načelo, ki velja konkretno v asertivni komunikaciji, ki meni zelo všeč, pa se ga zelo velikokrat spomnim. Ljudje vedno damo največ od sebe, kar lahko, ampak v skladu z nekimi sredstvi, ki so nam na razpolago. In ta naša sredstva so lahko, kako smo spali, kaj smo jedli, a smo imeli čas zase, a so otroci zdravi, a je partner v redu, a je v službi vse ok in tako dalje. In mislim, da v skladu s temi sredstvi, kakršnih smo, tudi vpliva recimo na to, kakšna je lahko naša komunikacija, koliko se lahko v globino v danem trenutku spuščaš, ne? Ker če si predstavljamo, da je v nekem partnerskem odnosu skozi pogovor samo v neki globini, ma boh ne dej, bi bilo preveč dejansko. Še ena taka lušna formula je za življenje, ko sem jo slišala, mi je bilo kar tako, ti, zanimiv, tole mi je pa všeč, ta način razmišljanja. In sicer, če želiš v življenju, kdaj pride do nekih rezultatov, moraš sprejeti neko odločitev. To je neka formula. Torej, odločitev je enako rezultat, sem še ena neznanka je tle noter. In sicer cena, ki jo plačaš. Bravo. Pri vsaki odločitvi v življenju, ki jo sprejmeš, plačaš neko ceno, da prideš do rezultata. Če nič ne narediš, boš plačal ceno. Zdaj pa, če se jaz spustim v aktivno poslušanje, recimo v tistih težkih trenutkih, koliko me je to stalo, ne? Ali pa, če se ne spustim, koliko me je pa to stalo. In mi tukaj zdaj pol malo tehtamo, katero ceno bom plačal. Zdaj, če plačaš najmanjšo možno ceno, pravo ceno, lahko dobiš celo zraven še nagrado. Če boš pa napačne cene v življenju plačeval, boš pa še obresti pokasiral. To je ena taka simpel enačba za življenje. Imam pa še eno tako, ki se malo spominja na to, večkrat sem te slišal govoriti o zakonu časa, ne? Da če zakon časa kršiš, nekje dobiš nazaj. Če kršiš zakon časa, ne moreš biti pravočasen. Okay. In če nisi pravočasen, si avtomatsko manj učinkovit, kot če bi bil pravočasen. In zato mi je recimo narava všeč, ker narava mora, če hoče normalno funkcionirati, spoštovati zakon časa. Če ti
Ja, veš, nimaš drevo sploh toliko in opcije. toliko zraste, če ti zdaj sadiš, veš, kdaj boš ubiral. Ja. Ali pa ne. Pa še Skratka, to je že vse zmedeno. že to je zmedeno in se mi zdi tam, kjer mi to zmanipuliramo, naravo nekje dobimo, jih fašemo nazaj. Jaz sem spet Vedno nekje. stane, ne? Če boš ti jedla To, jagode da stane, decembra, ne bojo nikoli toliko okusne kot tiste, ki jih ješ Tako, maja. pa še ne, plačala kaj še jih boš zraven več, pa poješ. Bog ve, kaj si Seveda spet dobila. stane. Ne? To. Za koliko so Ne, dražje, kaj Tam, kjer manjša drevesa ponudba. vzgajajo na ta način, da totalno hitro rastejo, vedno pomeni, da bo plačamo sigurno ceno. manj kvaliteten les na koncu. Kar pomeni, narava nas uči zakonu časa. Ampak to sem hotel govoriti. Jaz pa imam zakon vložka, da če ne vložiš nič, je res loterija, da boš karkoli dobil. Ne? Mislim, lahko se ti pač zgodi, da z vesolja ti nekdo Ne, nekaj lahko pošlje, ampak dobiš, sem pa ti je podarjeno. tako in potem tudi ne boš To v pa tem. ni isto. Ne? Ja, in Zdaj, te če ne bo ti- sigurno to izpolnilo, kot za tisto, kamor si vložil nek trud. Ne? Če ti kdaj kdo nekaj podari, je to lepo. Če pa vse, kar dobiš, ti podarjeno, pa si pa odvisen od drugih. Bravo. In čim si odvisen od drugih, si nemočen, in čim si nemočen, sovražiš, in čim sovražiš, se pa poskušaš maščevati. O. In pa spet pridemo do tega, recimo, ko si rekel, da pustiš nekoga v kaj sem mislil s tem, imaš 5 minut za pogovor, ne, tako da bi pa lahko tukaj debatirali, zakaj ni na to te poslala, pa vse ostalo. Ampak ne, tukaj je Kaj sem vedno, hotela že je vedno takrat globina, izraziti. ne, Ne, pa tako ki, nekaj brezvezenega je bilo pa lunsko. Okay. ja, Ampak to je ja, v bistvu razumem, kaj misliš, gremo ja. v maščevanje. No, tvoje si moram zapisati. No. Bi imel zdaj zapisati Ja. Tisto, kar si prej razlagala Ti o bom tisti napisala ceni. polen listek, A? če želiš, Boš- ti ga napišem. Ker tudi Ti preko predam sem govoril in o- deli dalje v življenju, ker je top formula. Top formula. tudi prej, ko si govoril o socialnih omrežjih, ko vlagajo milijarde, ne, Ja. se je treba spet tisto vprašati v resnici, ali oni hočejo, da mi vlagamo čas vanje, ali mi hočemo vlagati čas vanje, da ne vlagamo v kaj druga. Ne? Ker seveda je pa avtomatsko, ker če gledamo, koliko resnično potrebujemo ta omrežja, tako, koliko pa vlagamo časa, in vidimo, da je zelo velika razlika in cena, ki jo mi plačamo za to, da dajemo pozornost recimo na ta, recimo, socialna omrežja, nas toliko in toliko stanejo in pa nam zmanjka sredstev za urejanje drugih problemov. In pa je seveda to izvrsten način, kako se izognemo soočanju z dejanskimi problemi, ki pa seveda povzročajo, če se z njimi ukvarjamo, pride do sprememb. Vsaka sprememba avtomatsko aktivira odpor do spremembe, ker moraš nekaj spremeniti. In če hočeš to spremeniti, moraš spet dati nekaj čas, energijo, pozornost, pa spet nekaj stane. Zdaj, če nimaš denarja za spremembe medsebojnega odnosa, ker ga porabiš za Facebook, ne, ali pa Instagram, ali pa pač karkoli že, pa se pač tukaj ne more nič spremeniti. Ne. Tam pa ni sistem nič dosegel. In pa se ustane vse tako, kot je. In jaz tukaj veliko bolj vidim pri ljudeh, da ljudje zlorabljajo socialno mrežo, ne socialno mrežo ljudi. ne. Seveda, ja. S tem si Absolutno. kupijo mir, navidezen mir, ne uredijo zadev, in pa zadeve, ki se ne urejujejo, postanejo vedno večje in se množijo. Ne. Ja, Če in- nek problem ne urejaš, se veča, pika. Ne. In tukaj imamo Presti pa rastejo. zakon časa spet. Ne. Ja, in bežijo v bistvu od realnih problemov, ne? Mhm. Svojih, ki bi jih mogli urejati. Na temo aktivnega poslušanja ima še kdo kaj za dodati? Se mi zdi, da je enako pomemben kot tisto, ki smo ga na začetku imeli, kako povedati, pa ne izgubiti rdečo nit. Jaz imam eno lušno tehniko zase, ki mi funkcionira Prosim, ja. kot nek nasvet. Včasih smo utrujeni, včasih smo zmatrani, včasih nam misli begajo. In meni osebno pomaga, da ko se potrudim nekoga poslušati, to naredim način, da ponavljam njegove besede v svoji glavi. In potem sem fokusirana na Mu daš ta pozornost. trenutek. Ampak dobesedno ponavljam. Vsako besedo, ko nekdo reče, jo ponovim v glavi, ker pol je moj fokus tle, pol mi ne morejo zdaj misli odplavati. Ker velikokrat se zgodi, da ljudje ne poslušajo aktivno, ker jim misli odplavajo. To je ena moja tehnika, ki jo z veseljem podarim
tistim, ki jim bo prav prišla. Imam iz tega eno vajo, ki je dosti delam z ljudmi, da padejo v debato in je zmeri načelo, da preden ti poveš svoje mnenje, moraš ponoviti misel predhodnika. Kdorkoli je že bil mi, sproščeno se pogovarjamo, karkoli. Ko me začel, bom najprej ponovil tisto, kar si ti nazadnje povedal. In bolj, ko je debata žgoča, bolj, veš, ko smo... Pozabijo, ne? Ne gre več. Na svoje, sem na štartnih blokih, na poziciji, kdaj bi jaz lahko začel govoriti in te sploh ne poslušam tisto, kar si prej govorila. Ponovi zadnjo misel tvojega sogovornika, totalno zanimiv izziv. Super, Če se dva doma sklofata, veš. Zapisala na listu. Ja. No, ampak veš kaj, Epiktet je rekel, da ima človek, kaj že, dve ušesi in ena usta, ne, da bi dvakrat več poslušal, kot bi govoril, in verjetno se vsi strinjamo, da res osnova dobre komunikacije je v dobrem poslušanju. Če jaz rečem komunikacija, večina ljudi najprej pomisli na sporočanje, na to, da nekaj ven daješ. V resnici bi se morala začeti komunikacija kot sprejemanje. Poloviti čim več v svoje radarje, se mi zdi, je totalno dobro in na ta način si narediš zalogo, da boš sploh lahko karkoli potem ven. Med ušesi imamo pa še oči. Imamo pa še oči. Kaj pa je tam? Opazuješ, kaj se s človekom dogaja, kaj govorica telesa sporoča, se je nekaj spremenil. Jaz to v isti paket dam. Ja. Ljudje ne, si zato, veš, ljudje pa ne. Imam ušesa, to je to. Ja, oči pa ni, so zaprte. Kaj pa oči, kaj pa energija telesa. Ja. Tukaj je še... Je pa zanimivo, ne, da poročeni moški razvijamo s časoma več to spretnost, da recimo dajemo znake poslušanja, pa še zmeri ne slišimo. Ne. Lahko kimam, pa po moje tudi. Pa še zmeri ne vem, kaj si povedala. Ženske. Ne, ve si pa preveč zapomnite. Ti nisi več poročen. Ne, nisem. Ti samo iz tega kluba... Ja, pa bil sem dovolj časa, da lahko govorim iz izkušenj. Ampak veš, kako v danem trenutku pol v takem primeru, ko veš, da ti moški sam kima, pa veš, da te ne posluša, kako pritegniti pozornost, eno sočno besedo moraš reči. Kjero pa? Modrček. Modrček. Neki, a veš, neki, eno so, takoj boš naredil. Kaj? Ne? Ja, to je s otrokom včasih se hecam, ker jim nekaj razlagam, pa vidim, da me sploh ne posluša in rečem, no, pol bomo šli pa, pa bom dala po vsaki 5 €. Oink. A to ste pa slišali, ne? To je zanimivo. Jaz sem včasih neumnosti govorim za nalaž, govorim zgodbico in potem zveni najprej tako kot legitimna, potem pa nekam in jim eno totalno laž prodam noter. In se mi zdi, začnejo zaradi tega bolj poslušati, ker ne vejo, čak je se oči zdaj zeza, ali nam to resno govori. 1. november, 1. april. Malo tem 1. aprilu, ampak mora biti na začetku toliko verjetna, pa na tak način moraš govoriti, da jim malo več možgani začnejo delati. Čakaj, a to zdaj ena izmed teh njegovih gufi. Što so ali... Samo otroci lušni. Jaz sem enkrat slišala en dober nasvet, da moraš otroku, če mu daš nekaj za narediti, da mu moraš odpreti delovni nalog v mislih. Ne? To pomeni, da jaz rečem, ne vem, naredi to, pa naredi to, pa naredi to. Zdaj oni slišijo prvo stvar, pa že pozabijo. Veš, ko priješ domov, reč, a tu si tudi rekel. In če rečem ponovi, kaj moraš narediti, ko reče, narediti moram to, pa narediti moram to, pa narediti moram to, bi pač ta svetovalec takrat rekel, si odprejo delovni nalog. Veš, taka lušna. Ali večja verjetnost, da bojo vse 3 naloge. Verjetnost. Ja, 3 naloge? Ja, ne, vem. Ja, se to je too much. Prva je, da si z možem bolj milostna. Ne, a veš, to je v smislu, ne vem, dej iz pralnega stroja v sušilc, vklopi sušilc. Ja, to je drug delovni Ker če ne, se streka ne damo sušilca. Ja, bi to rekla, da je struktura upravljanja naloge. Ja, mogoče celo tako, no. Še eno stvar dodala, ki jo recimo jaz opazim pri svojih strankah, počasih tudi pri sebi še vedno. In to je, da, ne vem, pa tukaj bi te v bistvu vprašala, Aleš, ne, a smo ženske, pa kako je pri tebi? Tiste, ki se... On že ve, kaj bom vprašala, veš. Karkoli vprašaš, hitro sklepanje. Je bilo to aktivno poslušanje. Stereotipno razmišljanje. Jaz velikrat opazam, da si ne zapomnim besed, zapomnim si pa občutke. In recimo, če se nekaj se zgodi, ne, večkrat preden gremo razčiščevati, da je to neko zadevo, ki se nam je zgodila, zelo radi tako malo obnovimo, kaj je bilo, pa kaj je kdo rekel in tako naprej. In zdaj, jaz recimo res večkrat pozabim besede, ampak sem tisto občutek, kako sem se takrat počutila, ne vem pa točno, kaj je on rekel.
ali pa Tvoj ona. partner ve pa vsako besedo. Ha? Seveda. Itak. Jo, A res? normalno. Se pravi, smo to ženske, ima to veze? Ja, ampak mislim, to je- da Boštjan po govorici telesa se s tem ne strinja. Mislim, skozi imam, spet je malo stereotipno, skozi imam občutek, da si ženske bolj zapomnite in glih, ali pa več slišite, pa glih slišite, kar ni treba in tako, to je spet malo zajebanci, ampak mislim, večkrat se mi zgodi podobno tvoje, no, da točno besede, razen kadar so te dragocene besede, pa jih nekje spravim, pa tole mi pa prav prišlo, veš, ker se s tem ukvarjamo, ne. Orožje. Tako, pa ja, tole pa lahko kdaj ponucam, ne. Ja, lani januarja si rekla. Zdaj, tukaj je dosti lahko širok odgovor. Ne. Prva razlika je, da besede so v levi možganski polovici, občutki, čustva, čustvena stanja, pa v desni. Ženske bolj delujete z desne kot z leve, torej to, kar pač poveš, popolnoma primerno. Ne. Zdaj, zato tudi ženske rabijo več časa, da nekaj povedo, pa da občutke prevedejo, to, kar imajo v desni možganski polovici, prevedejo ali pa izrazijo skozi besede iz leve. Ne. Zato je tudi mogoče še en nasvet okrog aktivnega poslušanja, ki si prej rekla, ne, ali te moški posluša ali te ne posluša. Ne. V principu je okrog 80% komunikacije, ki imajo ženske z moškimi, take, da niti ne želijo odziva na tisto, kar so povedali, ne, ampak samo hočejo sebe slišati, kaj so rekle in da so dale to ven iz sebe. In vse, kar zahtevajo od moškega, je, da mu lahko dovolj zaupajo, da tisto, kar mu bodo povedale, ali niti ne sliši, pa si ne zapomne, ali pa ne zlorabi proti njim. Ker zdaj zaradi specifik odnosov med spoli, zaradi različne drugačne strukture, ki imajo žensko telo od moškega, je težje ženska zaupa drugi ženski, ker so ena drugi že čisto nagonsko konkurenca. In zato ima več odpora, da nekaj, o čem razmišlja, razlaga ženski. In raje razloži moškemu, sam če mu zaupa. Zato je tudi za primerno ali pa učinkovito partnersko zvezo važno, da ženska zaupa moškemu, moškemu pa zaupa, če se mu da zaupati. Če moški posluša žensko, ki mu svetuje, pa daje napotke, kaj naj naredi in pol to izvede, sicer po svoje, ampak v tem duhu in takrat, ko je treba. In bolj, ko je tak, bolj mu zaupa in bolj, ko mu zaupa, bolj mu razlaga, ne pričakuje pa njegovega mnenja ali pa mišljenja. Sam nekje okrog 20% tega, ko ona izrazi, ven hoče povratno informacijo dobiti od njega, ali je tako ali ni tako. Ostalo je pa namenjeno tem, da ona tisto, kar se ji plete v desni možganski polovici, skozi svojo levo izrazi in posluša spet svojo desno in vidi, ali je to v redu ali ni v redu. In na tak način prepreči premlevanje in vrtenje enega in izga števila občutkov in misli v desni možganski polovici, ki se pol zacikla, oziroma problem desne možganske polovice je, da je pesimistična. In zdaj, če preveč vrtiš desne. Se pravi, ona desna je primarno pesimistična, se pravi, deluje po, da gleda, kaj lahko gre narobe. Desna je bolj ženska. Desna, ja. Primarno ženska. Kaj pa to pomeni zdaj? Je pa leva. Leva možganska polovica je pa, težko reči, ampak leva možganska polovica je pa optimistična primarno zaradi tega, ker je namenjena, da nekaj dobi. Desna ima pa glavno funkcijo, da prepreči, da bi nas nekdo dobil. Torej, desna more razmišljati preventivno o vseh možnih nevarnostih in predvideti možne nevarnosti, še predne se zgodijo. Leva ima pa glavno funkcijo, da tisto, kar je treba dobiti, da dobi, ne glede na to, koliko je težko, in pa je čisto logično, da mora leva biti bolj optimistična, ker drugače ne bo niti probala, pa ne bo večkrat probala in pa ne bo mogla biti boljša. Desna mora biti pa bolj pesimistična, zato da gleda najslabšo možno varianto, da ni naivna pa utopična. Ne.
In zaradi te značilnosti desne možganske polovice, da gleda na vse, recimo po tovarniških nastavitvah, bolj pesimistično, prije do tega, da če ženska oseba ne da dovoljkrat tiska se ji po desni možganski polovici plete skozi občutke ven in jih v besedi skozi levo, ter pove nekom, ki mu lahko zaupa, ker ni isto, ali ti v hosti govoriš, ne, zdaj, če vadiš, je eno, če pa ti recimo svoje misli daješ ven, bi pa rad, da jih nekdo drugo mnenje bi rad. Samo v bistvu ženska ga v resnici skoraj nikoli noče slišati. Ampak sam da nekom pove, pa da ve, da tisto, kar pove, ne bo šlo naprej ali pa da je ne bo škodilo. Ker zdaj seveda, če pa moški tak, da bo to poslušal, pa je bo pa to v naslednjem priperu vrgel na taler, pa je pa konc, ne? Pa mu pa ne bo povedala. In kaj se pa zgodi, če tega ne pove? Dlje, ko se to vrti v desni možganski polovici, bolj pesimistično vse skupaj postaja. To, kar ima noter. In pa recimo ti si na začetku podcasta, ko si opisovala tistega, recimo Jožeta, kaj se te po glavi pletel, ko si ga opozvala, pa si videla, da se ne odziva, da je skozi enak in to. In pa, ker tega nismo mogla z nobenim predebatirati, ne, pa bi ti on lahko rekel, dej, na sekiri se, vaš Jože je tak, ga poznam že dolg, in pa bi te, okej, pa je pa v redu in bi ti šlo ven iz tvoje glave, ne. Tukaj pa ostalo noter v glavi in si čutila vedno večjo nevarnost. In večja, ker je nevarnost, bolj tvoja desna možganska polovica je aktivna, ker te hoče zaščititi pred nevarnostjo in pa postaješ vedno bolj črnogleda, pa vedno bolj iz muhe dela kot desna. No, tako lahko rečemo, desna možganska polovica dela iz muhe slona, leva pa iz slona naredi muho. Okay. No, zdaj pa za ene stvari, zdaj, če hočeš uloviti slona, je dobro, če ga pomanjšaš v muho, ker če bo slona videl taga kot je, boš rekel, shit, to pa pustimo ga rajš primer, sem pa už palačen, ne. Ok, zdaj, če imaš še kak drug plenke, manjši, boš pustil slona primer, če pa nimaš druga, ko sem slona, ne. In pa te zgodbe, ki moraš se mogli za iniciacijo uloviti leva, sem sulico, pa tako naprej, kjera možganska polovica se to spomnila, ženska desna ali moška leva, ne. In seveda, in pa recimo je to, da moški v narekovajih aktivno posluša žensko, da da ven, pa to ne zlorabi, pa izjemno pomembno za manjšo črnogledost pa pesimističnost v partnerskem odnosu. Da ta tema aktivnega poslušanja, recimo tako, nekako zaokrožimo. Pa bi zdaj A je možno tudi malo drugačen vidik? So pa utihnili, jaz vidim. Veš, kak je Ajko dober, ne? Ženske utihnejo. Brez besed. Zdaj bi imeli sam še kakšno podvprašanje. Povabilo za moške, če hočete tako vpliv imeti na vaše ženske, vabljeni v Ajku. Obratni vidik, da če moški se odpre, povem svoje šibkosti in to, veš, partnerki, je tudi strašansko zoprno, če ona to nekje kdaj obrne proti meni oziroma zlorabi. Ali pa friend, če jaz tebi nekaj zelo grem na pivo, ti povem nekaj, kar mi je težko povedati in potem ti me zaradi tega potem zafrkavaš. Ne? Kjer sem jaz bil res ranljiv in... Moški bo to veliko bolj redko naredil kot ženska moškemu. Ker moški bolj delujemo po istem kontekstu, ne? Ja. Ženske v drugem kontekstu in dejansko ženska po eni strani rada vidi, da je moški čustven pa sočuten, sem ne mara pa, da vidi, da ni močen. Ker pa se ona počuti ogrožena ob njem in upravičeno. Zdaj, če to v neki zmerni meji, je seveda to v redu, je nujno. Če pa preveč tak centrov pa seraz bi rekli, pa pusti mene, primer rabim neki bolj taga. Moškega. Ja, kar je spet, če gledamo z njene desne možganske polovice, ki skozi gleda, kje so možne nevarnosti in pa išče rešitve. Ena od takih rešitev je močen moški, ki lahko poskrbi za tisto, kar je potencialna nevarnost. Je to popolnoma spet naravno in primerno in strukturo in s funkcijo ženske in moškega. Ne. Pa da gremo še na videz ali vsebina. Kako ocenjujete vpliv videza na percepcijo vsebine? Sprav, koliko je pomembno, kdo govori, proti kaj govori
itak, da je super, če oboje, ne. To je dream combo, ne. Čeprav, ali je lahko tudi preveč dober, tudi pri tem nastopanju obstaja, da če je predober, ni dober. To je meni en trener rekel dolg nazaj. Kakšen smisel? Mislim, če je dober, je Modna dober. pozornosti. Kaj? Veš, recimo, jaz sem doskrat primer, ne? Če prideš ti na nek oder, pa imaš tak kos nakita. Ja. Ženske oči ga ujamejo. Ja, sem to ni dober. In se ti Zavist je pravim, pol, da ne? če, Ne more biti če si predober, preurejen, je Ja. če si predober urejen, ni okej. To smo hoteli Ja. povedati. Si A se šel drugače čez. razumeš? Ne, jaz sem mislil, Jaz Ja. pa razmišljam, vprašati, kje je to kupila, koliko je to stala, bi to meni pasal, možje Ja, pa ja, razmišljajo, seveda, mal seveda. bo Valentinovo. Valentinovo. Če bo pa V res. tem smislu predober, ja. V nekem smislu dober, v smislu kvalitete, v smislu... Beseda dobro je sama taka po sebi, da je težko. Zelo zanimiva, Dobro. Mislim, da potem govorimo o distrakcijah ali karkoli drugega. distrakcije, Ampak, a lahko jaz delim z vama, lepo prosim, neko stvar, mal je anekdota, ampak bi ful rad, da jo kot ženski pokomentirata. Okay. In sicer mnogo let nazaj mi je en televizijski producent, zelo izkušen, pa scenarist, pa tako naprej, nekaj rekel, kakor, je rekel mali ali pa neki fant, zapomni si, ženska mora najprej pred kamero se počutiti lepa. In kako, pa se je važno, kaj povemo? Ne. Če se ne bo počutila lepa, obleka, frizura, čevlje, make-up, če bo karkoli jo glede tega motil, bo pred kamero to izražala in bo v redu. In zdaj, a veš, v teh časih, če dalje bolj teh hiperkorektnih, lahko taka misel zveni že totalno seksistično in mem, ne. Ja, češ, a veš, ker lahko nekdo vidi v njej, kakor, ok, torej ženske zanima bolj embalažo, kakor sama vsebina. A veš? Ne. Lej, smo bili na televiziji. Ja. Jaz za nedeljsko popoldne sem bila v make-upu, frizuri, obleki, mislim, da, zdaj se ne spomnim več točno, ampak tako cca 3 ure. Zakaj? Mislim, poznamo to, ja. Ko sem jaz popolnoma opremljena, pomeni, da razmišljanje o tem, kako jaz gledam, dam na stran, zdaj pa fokus na vsebino. Ne ukvarjam se s tem, kako zgledam, a zgledam v redu. Ne, ker vem, da zgledam v redu. In tudi jaz vedno svetujem ljudem, oblečite se tako, da se boste vi počutili udobno, da se boste počutili v redu. Razmislite. Jaz vedno vnaprej razmišljam, ta in ta dogodek imam, kako se bom oblekla, zato ker se želim dobro počutiti v tej obleki. Ker če me nekaj moti, je tudi kot en črviček, veš, skozi, ki te moti na fokusu. Kje pa je fokus? Je vsebina. Kaj želim povedati, kako želim povedati, na kakšen način želim povedati. Udobno, to ni isto, kakor biti lep. No, Mislim, to je lep, beseda, fajn. ki sem jo uporabila. Urejen, okej. udoben, lep, Okay. ne overdressed, mogoče celo Ne boljš malo under, ne. overdressed kot underdressed, ampak primerno dogodku, primerno temu. In dobro se moraš počutiti. Ja, če ti kupiš nove čevlje, pa te žulijo, veš, jemaj ti Vpliva bo na fokus, nastop. vpliva na tvoj nastop. Zato kot voditeljca ti povem, da najprej prva kljukica, preden greš na oder, je dobro izgledati. Zato so tudi vse voditeljce vedno ful urejene. Pa še ena stvar je, ko smo že pri voditeljcah, ne. Včasih so celo tako zelo urejene, ker ni veliko vsebine. Imajo vsaj ljudje kaj za gledati. A veš, mene pa to... A veš, moto. Meni se pa zdi, da se tukaj včasih da se ženske date prepoceni, da zaradi tega, da vas to potem lahko zavede. Da recimo sem doživel kakšno žensko voditeljico, ki je se res bolj sekirala, kaj bo oblekla, oziroma da se bo 2 ali 3 na eventu preoblekla, bolj kakor to, kaj bo povedala, koliko bo zanimiva, kakšna bo vsebina. Ali pa celo, da sem kdaj razočarano doživel, da res se je slabo pripravila. Ampak tista obleka, pa nakit, pa to pa ni šans, tam je pa ves fokus je bil tisto, ne. A veš? To mora iti tako, mislim, ne vem. Jaz bi tukaj rekla, da je pomembna tista zdrava meja v skladu z neko osebnostjo. Se pravi, kdaj se jaz dobro počutam, ko grem ali pred kamero, ali na podcast, ali na delavnico, ali imam individualni trening, karkoli. Takrat, ko sem urejena. Zdaj, to ne pomeni, da se jaz ne počutam dobro, ko grem v trenirki s psom pa s partnerjem na sprehod. Seveda se počutam dobro. Ampak še vedno, ko bom urejena, zdaj zame urejenost je mogoče nekaj drugega, kar je za Anjo urejenost. Zame urejenost je nekaj drugega, kot je za Jožico urejenost. A ne, meni recimo to pomeni, da imam čiste lase, da sem stoširana, da imam urejene nohte, da sem oblečena zdaj, če imam neko predavanje in nekaj takega priložnosti primerno.
če grem pa na sprehod, pa nekaj, v čemer se bom dobro počutila, da nam imela unih oskih pajkic, ki me bo tiščalo vse skupaj, se tudi ne bom dobro počutila. Ne? Tako da jaz bi rekla, da še vedno je ta videz, vsaj pri nas ženskah, zelo pomemben. In če tako malo pogledamo, kako je izgledal današnji podcast, ki smo ga začeli, vidva sta že zdavni kle sedela, ko sva si midve tamle še malo šminko popravljale. Tako da. Skrajnosti niso okej. Torej, če se nekdo sam z oblekami ukvarja, da razmisli tudi, kaj boš povedal. Je pa res, da je včasih obleka izgled pogoj, da ti lahko dobro narediš. Včasih. Sam poglej, kakšne naše slovenske pevke. Zakomplicirane pevke, kar se ampak to je negativno, to ni okej, ne? To oni potrebujejo zato, da se postavijo v pravo stanje, psihično stanje, da lahko potem oddelajo svoj nastop. Psihično stanje razumem, ker obleka te nekoliko drugače postavi. Enkrat sem obleko narodno nošo slovensko, veš, in dejansko vpliva na tvojo telesno govorico, reč, lajpčas, tako malo bolj tako, začneš šopiriti. S pevko si me spomnila še na eno. Ena odlična slovenska, bolj kot ne jazz pevka, fantastična. Enkrat smo po nekem nastopu in slišim, kako se sekira, ker je tam nekaj slabo naredila frizerka, pa je en lasek, oziroma en čop ven pogledal iz fige. In tako sem videl, da je to kar priznalo, pa sem jaz tako, čakaj malo, pa si super zapela. Ne, zapomni si jaz, ker sem ženska, mi bo tako stvar takoj videli in učitali in se bojo začeli nekaj zgražati in to. Če boš ti izkušten, ne bo se v to nobeno taknil, vame pa se bojo. In jaz tako, pa če si fantastično zapela, res mi že tebe toliko gledajo, pa ne poslušajo, koliko dobro si zapela. In me je res prepričevalo v to, da ne, mene tudi gledajo in jaz lahko še ne vem, koliko dobro odpojem. Jaz sem rekel, to je pa precej krivično. In ni prav, da pristanete na to vrstno krivičnost. Dragi če si ti dobro zapela, kam je bo oni las tvoj? To je pa naša družba. Jaz se velikokrat ne pristati na to. Težko je ne pristati na to. Jaz se velikokrat hecam, da imamo voditeljice omejen rok trajanja. Mi se popolnoma drugače staramo kot vi. Standardi na svetu. A ni to grozno? Grozen. Ja, je to. Grozen. Jaz sem rabila mnogo let, da sem še upala, pazi včasih, ko sem najbolj zgledala, takrat TLP in tako naprej, da sem si upala iti popolnoma brez make-upa v trenirki ven. Ker se je. Hvala, Boštjana. Ker je družba taka, obsojanja, pričakovanja, obrekovanja. Poleg tega pa, če gremo malo na to desno polovico ali pa ženski princip, negativno žensko vedenje je obrekovanje, škodoželjnost, ženska ženski. Ja. Moški na to opazili, da tle nekaj štrli. Ženske bodo opazili. Ampak a je prav, da date na mnenje žensk, ki bi bile škodoželjne toliko? Meni se ne zdi prav, jaz mislim, da bi se morali temu počasi začeti upirati. A ne bilo idealno, da vedve prijete sem pa rečete, ni mi toliko važno, kakšna je šminka, pa make-up, pa sem naličena, ali imam uhane, ali ne. A ne bilo fajn, če prijem samo fajn povedati, pa dati vsebino. Ne delamo to zaradi... Si predstavljam, da se midva morava sekirati, koliko bo danes namazana. Meni je recimo televizijska maska mi je najbolj bedna stvar pri televizijskem delu. Ne delamo to samo zaradi drugih, delamo tudi zaradi sebe. A je to res? To je to. Če potem zmeri pridemo na argument, če pa drugi potem obrekujejo, če niso. Jaz bi rekla zaradi sebe in drugih. Odkrito ti povem. Ja, oboje, seveda. Samo zaradi drugih, ne vem, če je zdravo. Se marsikaj drugega tudi ni, ne. Pa delamo. Po drugi strani pa veš, koliko je moških, ki se s temi stvarmi obremenjujejo. Velikokrat je tudi na treningih mene moški sprašujejo, kaj naj oblečem. Pa se rečem, pa mi je tako simpel obleko. Ponovadi, kadar delam itak z managementom obleko, kjero barvo. Pol me sprašujejo, a imam lahko rdeče čevlje? Pa se debatira o tem, ima lahko nekdo rdeče čevlje ali ne. Pa so pol nogavice sklejene s čevlji ali s hlačami. Ne, jaz sem tudi recimo zgubljen in ponovadi prinesem 2-3 kravate in pol žensko tam na licu mesta vprašam, dej, ti mi izber kravato za ta event. Pa spet je tukaj, če se vrnemo na SDI, odvisno od tipa osebnosti. Obstajajo te podmornice, ki jim je čisto vse. Einstein je imel 10 istih hlač, istih telovnikov, istih srajc, da mu ni bilo treba razmišljati, kaj bo oblekel. Samo da je bilo čisto. Bolj, ko je nekdo usmerjen v cilje in rezultate, je zunanji videz del tega. Ko sem jaz urejen, to kaže na mojo uspešnost.
In tudi zato to delajo, to je tudi nek status. A ne? In tudi pevka, ki je že zelo, a veš, ki je pevka že dolg časa, ki ima nek status, ja ne more pol ne izgledati dober. To je ogromno nekih malenkosti, ki so med sabo povezane. Jaz v tem vidim tudi malo prekletstva ali pa ujetosti. Ja. V nekaj, kar bi morali malo odvršno. Zdaj mi pa povej, kira stvar na svetu je pa sam plus. To je ena izmed nepravičnih stvari, ki se vam dogajajo. Ja. Jaz mislim, da je mogoče to lahko povezan tudi v naši podzavesti s tem, da bolj kot sam sebi ne zaupaš, manj si dovoliš, da se s takimi stvarmi, kot so videz in podobno, ne ukvarjaš. Ne ukvarjaš ali ukvarjaš? Bolj kot si zaupaš, manj se ukvarjaš. Ja. Ja. In moje sporočilo je, dajte si zaupati, da ste vredne brez neke hude šminke, ohano in tega. Sej tako vas vaši tipi tako cenijo. Ne? Oni vas sprejmejo tako, kot se zjutraj zbudiš, si mu še zmeri lepa in super in najboljše. In takega moš, se mi zdi, najti ob sebi. Koliko imaš hčera? 3. 2. Ker si ti prej govorila, da imaš 3 in sem zdaj 3 otroke imam, skratka 3 otroke imam, hčerki sta pa 2. Koliko pa oni 2 vplivata na to mnenje, ki ga zdaj imaš? Mnenje, katero misliš? V tem, kar smo se zdaj pogovarjali, koliko se ne nehamo torej jaz na splošno jih spodbujam bolj k vsebini kot obliki. To je to. Ja. Je pa eno z drugim, ker če ne drugega... Ne bi rad, da svojo samozavest veže na to, kaj nosi na sebi, kakšen je nakit. Veš, koliko hitro zdrknemo v to, ne? Hop, ta znamka oblačil, taka žela in zdaj si več vredno. Ne, groza, katastrofa. Smo že mi, jaz recimo sem zelo iz skromne družine, mi je bilo nerodno, če sem bil slabo oblečen pa v pošvedranih čevljih in tako naprej. In seveda oni, ki so imeli nove Nike majice so bili cari in nas so gledali kot na kmete, ne? S časoma bi se pa to morali, in to ni bilo pravično in ni bilo pravilno, ni bilo primerno, ker bi morali se bolj po neki drugi vsebini tehtati. Vse zato pa mi dve poudarjava urejen. Urejen. Ne po zadnji modi, ne rabiš blagovnih znamk, urejen. To je to, urejen. Se pa kako je pa vsak po svoje. Dragi Aleš, zdaj smo te pa oprosti. Tebe sem dojemala, zdaj kateri stekma. Ja, gledam, dajem vam pozornost. Ker imamo zdaj 1 urno analizo tega. Ne. Ker mu je prištromal po glavi. Prav učvala, super, vrhunsko. No, če bi pogledal z tega vidika, je pri ženski zelo pomemben status. Zdaj, ker je višji, ko ima ženska status, višji status ima lahko njen moški. Ker ženska zbira vedno moškega, ki je nad njo. Zdaj, višji, ko je ona, bolj je moški, ki je nad njo še višje. In je bilo vedno pomembno, kak je ženska izgledala. In gledal sem prejšnji teden eno oddajo na TV Slovenija, eno o, kako se prej reka, modrcu, ne? Kakšna je zgodovina modrca, in so zelo lepo jasno povedali, da začeli se je stezniki. Stezniki so najprej bili znak aristokracije, se pravi žensk višjega družbenega stanu, iz enostavnega razloga, ker v stezniku nisi mogel delati. Steznik je bil toliko oklep, toliko je omejil gibanje ženske, da so druge ženske vedle, ko so videle žensko, ki ima steznik, da ta je pa iz višjega stanu, ker ji ni treba delati. In to je bilo vse, kar je bilo. Pol je prišla pa industrijska revolucija, pa vse, in je prišlo do tega, da je imel vedno več ljudi, vedno več časa. In se je začel postavljati aktiven življenjski slog, sprav dopusti plavati na morje, vožnja s kolesom, igranje tenisa in vse te stvari. In so pol ženske videle, da pa steznika, da čeprav imajo denar, ali pa so višjega stanu, bi rade bile bolj športno aktivne in zaradi steznika niso mogli in so počašli iz steznika na modrc. In vmes so pa že ta steznik počasa selili dol v nižje družbene razrede, ker je vedno več žensk lahko si ga privoščilo, ker se je standard dvigoval. Po prvi svetovni vojni je mogli pa vedno več ženski delati, pa so hotele in dobro izgledati in biti gibljive, in je spet nedrček
tukaj noter prišel. Ne. Tako da tukaj, zakaj je toliko pomembno, da za žensko bolj pomembno, da dobro izgleda kot za moškega, je zaradi drugih žensk in njene hierarhije med ženskami. Ker je to daje, to je da status in ta status pol definira zanimanje moških za njo. In ker ona se ne bo nikoli, ali pa zelo težko zaljubila z moškim, kaj je pod njo. Tako po statusu ali pa po čemerkoli drugem. In moški imamo pa, da so nam privlačne ženske, ki so pod nami, ne? To je čisto nagonsko že od prej. In zato bolj ko ženska sebe dvigne na tak in drugačen način, eno načino je tudi zunanji izgled, make-up, vse ostalo, bolj je privlačna boljšim moškim. In to gre pač se skupaj se pa dviguje v višine. Ne? Ljudje, ženske, torej ljudje imamo make-up, živali, so pa fantje morali bolj, ne, pavi, perja in tako naprej. Zakaj pa imajo? To sem mislil vprašati, zakaj pa v naravi obratno, zakaj so pa samci bolj okrašeni Ja, v naravi? Zato, ker jih je manj škoda. Ker jih je manj škoda. Ja. Se pravi, Ja, potomstvo, če gremo gledati na ceno, ne, ko je prej rekel, ti si rekel, vsaka stvar ima svojo ceno, ne. In se odločitev plus cena je rezultat, ja. To je Anja rekla. vsaka odločitev ima svojo ceno, zdaj ta cena je pa v bistvu, bi rekli, dopamin, ne. Okay. Ker dopamin pa je potreben, da odločitev spremeniš v dejanje je pa potrebno, da dosebiš rezultat, ne. Okay. In zdaj, če gledaš biološko, je osnovna razlika, kako biologi določajo spol nekega živega bitja, ki ga proučujejo, je osnovna razlika, če ima večje spolne celice, je samica, če ima manjše, je pa samec. Zaradi tega, ker samci delujejo, da naredijo veliko spolnih celic, kjer je cena ene spolne celice nizka, samice imajo pa manj spolnih celic in je cena ene spolne celice višja. In zdaj, če umre samec, je manj stane, kot če umre samica. In tudi vpliv izgube samca na preživetje vrste je manjši, kot če izgubimo samico. In zato so samci lahko bolj vidni, ker seveda bolj, ko je pa viden samici, bolj je tudi viden plenilcem. Plus tega je pa še, da s tem pokaže, koliko je dober, da kljub temu, da je viden, ostane živ. Da se lahko razmnožuje in je tudi pol genetsko bolj primeren za očeta mladičev, ker bojo pol tako samci boljši, ker bojo očeta boljšega kot samice in se pol celoten ta... Cena investicije v žensko, narave v žensko ali pa moškega je zelo različna. In seveda je pol tudi lahko, je pol drugačen zunanji izgled. In čisto pragmatično povedano je pa moškega manj škoda. Ja, čisto enostavno se vprašaj, če imaš... Ne, saj to je tisto pojav, da je po vojnah ponovati, veš, mislim, da se vojne, kjer se veliko razreči človeštva, se potem ponovati enega spola več rojeva, ne. Tako, da se uravna, ne. Ker če imamo 100 žensk pa enega moškega, ali lahko nadaljujemo vrsto, ali pa če imamo eno žensko pa 100 moških. Čist simpel vprašanje, ne. In pol je logično, da je taka razlika. Sam pol pri ženskah, pri človeku se je pa pol to obrnilo skozi razvoj civilizacije in vedno večjo varnost, kjer so v bistvu glavni nasprotnik žensk so postale druge ženske, ne pa več recimo kače pa mačke, pa takšni in drugačni plenilci, ne. In pa so ženske ženski največji sovražnik, tako sem že prej razlagal pri medsebojnem pogovoru, ne. Pri moških mi smo mogli pa iti v kontrast in so se mogli pa moški med sabo, če so hoteli slona uloviti, en sam je težko šlo, več jih je pa lahko. In pa seveda je tudi po tej strani logično, da imamo moški bolj razvite besede, oziroma da so besede v levi možganski polovici, ker si sledijo zaporedno.
medtem ko desna možganska polovica pa dela vzporedno in ti lahko, zdaj, če boš ti poskušal naenkrat povedati vzporedno 10 besed naenkrat, boš, se pravi, ko govoriš, mora biti toliko besed zaporedno, ne. In pa logično, da leva uporabljamo za to, leva je pa bolj moška in mi smo se mogli tudi znati veliko boljš med sabo pogovoriti pa dogovoriti, da smo lahko slona, seveda ne tudi z besedami, ampak bolj tudi z drugimi oblikami komunikacije, iz katerih je pol nastala glasba, pa pesem, pa melodija. Iz glasbe, pesmi pa melodije smo dobili pa pol govor, ne, kot končno obliko, ki jo zdaj mi tukaj bogato uporabljamo na tem podcastu. Pa za konec se mi zdi tudi pomemben ta del blackouta, ker se pogosto zgodi tudi v običajnih narekovajih, nejavnih pogovorih, ki so pa glede vpliva na posameznikovo življenje, po moji oceni bolj vpliva na naše življenje, tisto, kar se dogaja v spalnici, pa v jedilnici, pa v kuhinji, ko pa na odrih, ne. In zdaj, kaj se zgodi, ko ima zaradi močnih čustev, recimo en od udeležencev pogovora, če pa v takem primeru verjetno ni več pogovor, je že nekaj druga, doživi blackout dobo. Boš ti, Nina? Jaz imam eno dobro zgodbo glede blackouta, ki sem ga na lastne oči videla, ampak predtem bi mogoče en uvodni stavek naredila. Pomembno se mi zdi, da se zavedamo, zakaj do blackouta sploh pride. Zdaj, kakor ga jaz vidim, pa sem prepričana, da boste vsi trije lahko še kaj temu dodali, je en od razlogov lahko ta, da prej, ko smo govorili o rdeči niti, da ta rdeča nit nekako zgine. Zakaj? Lahko zaradi slabe priprave. Zdaj, slaba priprava je lahko, da smo premalo pripravljeni ali pa to, ko smo prej rekli, preveč pripravljeni, recimo naučeni na pamet. In jaz vedno odsvetujem vsem svojim strankam, ne se učiti na pamet, ker kaj v bistvu naredimo s tem? Kot prvo se naše oči zelo hitro zgubljamo ta direkten, pristen očesni stik, ki se sprehajajo takole gor, ker je tukaj naš vizualni spomin ali konstrukt. Druga stvar je ta, da besede postanejo prazne. Ni vdahnega življenja v besede, ki jih govorimo. In tretja stvar, ki jo jaz vidim, je ta, da ko se ti naučiš na pamet nek govor, naprimer, potem na odru, ko si v bistvu v kalupu tistega, kar si mislil takrat, ko si ta govor pripravljal. In si tako. Da prilagajaš dejanske situacije. Ni nobene spontanosti in ni vdahnega, predvsem se mi zdi ta del pomemben, da ni vdahnega tega življenja. In še ena stvar je, da ko začneš ti govoriti na pamet, je ne uživaš med nastopanjem, ko mi čakaš, da bo čim prej konc, nobenka ne pogledaš, ni stika in tukaj je ta, kaj poveš, ne toliko pomemben, oziroma je ta, kaj poveš tej osebi bolj pomembno, kot pa kako je ta oseba to povedala. Zdaj, pred kar nekaj leti sem se jaz redno udeleževala teh dogodkov Gazele, ki sigurno vsi poznate in tudi poslušalci, sem prepričana, da so že slišali. In zaključni nastop govorcev je bil v Cankarjevem domu in prišel je gor na oder en gospod, ker so ga povabili, da predstavi svojo zgodbo. In gospod je prišel gor, je začel govoriti, govori in nekje po dobri minuti, črnina, zgubil rdečo nit. Oči gor, se pravi, se mu že videli, da je iskal, kje to piše. Kje je cviren. Ja, kje je vstal. Zdaj, sigurno mu je to povzročila trema, ne? In kaj je on naredil? On je imel suknič, vzel je sukniča ven, ampak pomembno je to, kaj je vzel ven. Šop papirjev. A4 format, popisan na računalniku. In je brskal, tukaj sem, prebral v tišini, to je bila, mislim, da za njega in hkrati za nas kot gledalce najbolj mučna tišina. In je on to prebral in potem je pospravil nazaj v suknič in govoril naprej. In se vemo, ne, kamor gre bek, gre še štrak, ne. Njemu se je to nažalost ponovno ponovil po 3 minutah govora in on je, takrat so se mu ne samo takole roke tresle, ampak takole roke tresle, ponovno vzel ven šop papirjev, listov in v tistem, ker so se mu toliko roke tresle, so njemu vsi listi padali po tleh, po odru. In zdaj prva stvar, ki je pomembno, se mi zdi, da poslušalci slišijo, kaj si mislimo v danem trenutku. Noben si ne bo mislil, lega tega, ne. Ampak, o bogi revež.
In zdaj, kaj je gospod naredil? Za moje pojme se je vrhunsko znajdel. On je pustil te liste primer na odru, tam, kjer so bili, in je rekel, lejte, jaz imam napisano vrhunsko zgodbo. Če koga zanima, mu jo lahko pošljem. In je šel dol. Ja, to je pa dobro. Tako da, fantastično. Zdaj, kaj je nauk te zgodbe, zakaj sem jo želela deliti? Zato, ker se mi zdi zelo pomembno to zavedanje, ne samo kaj poveš, ampak kako to poveš. S kakšnim tonom, s kakšno govorico telesa, kako se pripravljaš. Zdaj jaz, pa verjetno je to vezano ali na moj perfekcionizem, ali na leta, ali glede na moje izkušnje, se še vedno zelo rada bolj pripravim, kot pa premalo. In da se res vsak zaveda, da ta priprava je pomembna, ker roko na srce, če bi ta gospod imel en pildek, o katerem smo prej govorili, en miselni vzorc, par ali nej, vprašanja, na katera si bo odgovarjal tekom predstavitve, bi on tisti ven potegnil, ta njegov pildek ne bi bil niti moteč med samim nastopom in bi pripeljal nastop do konca. Zato je zelo pomembno, da pisana beseda res ni enaka govorjeni. In pomembno je, da kar si napišeš, super je, da si napišeš, ampak daj si to v neko obliko, da boš sploh lahko vsebino, ki si jo pripravil, ta, kaj želimo sporočiti, kar smo danes tudi že omenjali, da bo sploh prišlo do tvoje publike, ker drugače ostane na listu papirja ali pa na sred odra na tleh. Pa tako fajn je zgledal na papirju. Ja. Ja, in dokler nisi na glas tistega Ja. povedal, kar je na papirju, niti ne vidiš. Ne, ne vidiš, Potihem bereš, rečeš, the best The tekst. best, najboljši. A veste, da tukaj poznam ta zadržek do učenja na pamet in mnoga leta sem ga tudi sam zelo zagovarjal. V smislu najboljše je imeti neke jasne iztočnice, pa večkrat vaditi, pa bo vsakič malo drugače izpadli in potem na odru bo izpadla že 10. varianta, pa dokler bodo vsi srečni, zadovoljni, superca. Imam pa tudi veliko izkušenj, kjer se je človek zaradi toliko, kako bi rekel, zavzete vadbe, treninga naučil to stvar na pamet, jo je znal. Naprimer, pri TEDx Ljubljana sem bil par let in ko smo tam coachali, veš, ljudi, to greš skozi par mesečni proces pimpanja govora in ko ga tolikrat in tolikrat zdrajsaš, oni so to znali v polnoči, znali so svoj govor na pamet. In takrat sem ugotovil, da če se ti pravilno pripravljaš, a veš, si potem, čeprav znaš na pamet, lahko imaš tudi neko svobodo, da boš v trenutku znal malo drugače zaviti, da ti to celo da včasih občutek, da ni problema, bom nekaj spustil, pa sem se potem za nazaj šele spomnil, kaj sem tam pozabil in to spretno vpleten kasneje noter. In tudi to funkcionira. In ta priprava na pamet, oziroma da znaš tekst od spredi, od zadaj, gor, dol, kakor češ, lahko še vedno na koncu zveni prepričljivo. Lej, kakor glasbenik, ko pride, zna na pamet, kadarkoli bo znal svojo skladbo, ampak vsakič bo lahko neka druga čustva dal noter. In bo rekel, v Cankarju se mi je tako zgodilo pri tej sonati, potem sem jo šel pa igrati v filharmonijo, sem pa drugače začutil, pa čeprav je enaka skladba. Kar pomeni, da obstaja tudi možnost, da čeprav znaš tekst na pamet, da mu boš vsakič znova vdihnil novo dušo. Poleg tega, vadi že tako, da ti vdihneš dušo, vadi tako, da si ti spontan, da nisi mrtev, da boš samo drdral besede. Če je to drdranje na pamet, potem to ni vadba nič vredna, ne? To je tisto najslabše. Če pa ti vadiš, pa vsakič si dopustiš drugače interpretirati te svoje besede, ki jih imaš v spominu, si pa lahko na dobri poti, da bo tudi ta govor dober. No? Veliko teh TEDx govorov sem videl, kjer vem, da so jih znali na pamet, pa so jih še vedno totalno prepričljivo povedali in na koncu rečemo, klukca, super je bilo in si mi deloval spontano. Čeprav se, če pogledaš, ne, mi tu znamo na pamet naša predavanja. Ja? Zdaj pa, koliko pa je tega na pamet? Nekdo, ki naredi to enkrat na let, pa se pripravlja par dni, ne bo šlo, pozabi na pamet. Ali pa dneve, 3 dni zdaj ponavljaš, pa še to doživetost, to jaz vedno rečem, ponavljati, pripravljati se potih je izguba časa, pa je trajš na kafe. Tako, kot boš govoril, da se slišiš, kje so poudarki, kje so pauze in tako naprej. Torej, da se, seveda se da, sam niso ljudje tam. Mnogo njih ni tam, da se bodo naučili na pamet. Ne? Zato je treba spet od človeka do človeka preceniti, a nekdo lahko na pamet ali ne. In te, ki ponavadi prihajajo na treninge javnega nastopanja, po večini, so tudi redki primeri, niso v stopni fazi, da bi se na pamet nekaj naučili. Bolj je treba, imaš ta govor, najprej ga spremeniti v govorjeno besedo,
Potem pa naredi nekaj, kar ti bo pomagalo. Eni si pomagajo s PowerPointom, eni si pomagajo z miselnim vzorcem, eni si pomagajo z razmišljanjem v slikah, eni si pomagajo z raznimi stvarmi. In ti še vedno na nek način znaš na pamet, ampak ne čisto dobesedno na pamet. Veš, TED-talki, to pa vem, to je nekaj mesecev priprave. To pa njih sred narkoze zbudiš. Ampak to je čisto nekaj drugega. Veš, to je tako, ko imamo različne nastope, da imamo tudi različne načine, koliko na pamet se naučiš. Jaz včasih svetujem ljudem, da se prvi pa drug stavek nauči na pamet. Začetek pa konc, ja. Pa steče. Jaz imam na prireditvah že 20 let ali pa še več isti stavek vsakič. Ne vem, če si ga že opazil. Vedno isti stavek. A na začetku? Bodi pozoren naslednjič. Jaz sem spet toliko ne delala. Spoštovani gospodje, cenjeni gostje, lepo pozdravljeni in dobrodošli na kjerkoli že smo. Isti šmoran. In tukaj jaz imam čas miriti telo, ker res moramo miriti telo. Miriti telo, dihati, imaš čas, drage dame, pogledaš v eno smer, spoštovani gospodje, cenjeni gostje in vedno je lepo pozdravljeni in to čutim, res lepo pozdravljeni in dobrodošli, res dobrodošli na whatever it is, karkoli že je. Je za pričakovati tudi, da te na začetku tako, ko slišijo te uvodne pozdrave, noben ne posluša. Tukaj še pozornost pritegneš, zato je isti stavek. In tudi, če mi recimo naročnik napiše spoštovani, spoštovane, jaz dam svoj stavek noter. To je moj safe space, to je moj varni stavek. In tu prebiješ tistih nekaj sekund, ko vsi nas sprašujejo, vi, ko tukaj nastopate, imate tudi tremo, pa seveda, da imamo. Seveda. Tudi noga se zatrese. In pa gre to lepo, gladko mimo. Tako prvi stavek, drugi stavek, zakaj pa ne? Ne pa čisto vsega na pamet, če temu nisi kos. Če pa si. Nisi kos, ja. Če pa si, pa seveda. Jaz bi rekla, če že kaj na pamet, to strukturo na pamet. To je najboljše, ja. Pa da veš točno, kaj so ključne misli. Tako. Če te zbudim po noči, kaj je point? Daj mi v 3 stavkih povej, zakaj si 4K. Točno to. To mi je tako lepo. Z njima se nisva v življenju videla. Sem prepričana, da drug za drugega nisva vedela, kaj delam. In potem slišimo v podcastu, da isto 4K govoriš. A ti tudi, ali kaj je? A ti tudi? Jaz na drugačen. A res? A ni to lepo? Mislim, se je logično, ker... V našem podcastu si razlagal 4K. Ja, 4K. Jaz ne mogoče, uporabljam da celo imamo besede vsak 4K. malo svoje, ampak to je logično zaradi tega, ker na K se vprašalnice začnejo. Točno to, jaz sem iz istega izhajala. Kaj pa imaš vprašanja? Pod 4K? Kdo? Ja? Komu? Aha, ti imaš komu, ok. Kaj? Kako? Aha, no jaz imam pa zakaj nastopaš. To Namesto pa komu Z. imam zakaj. To je Z. Ja, je Z, ampak je noter K. Ja, seveda. Desna polovica. Desna. V bistvu to izhaja iz 4 W-jev, ne? To je to. Ja. Dobro. Mislim, da bomo tukaj zaključili. A že? Ne. Ja, če ne bo dan hladen. In Zaključimo, ja. mogoče bi povedal še ta ajko na svet za tremo ali pa prepričati blackout je progresivnost, ne? Ker zdaj, da kar pičiš gor direkt na oder in tak velik, ko si ti razlagala, je verjetnost, da se ti bo to zgodilo zelo visoka in je pač bi bilo smiselno, da je spet strateško, ne. Včasih te pa stvari presenetijo, pa ne moč pomagati sem. Načeloma je boljš, da začneš z manj zahtevnimi izzivi, pa pol počasa dviguješ. In zdaj, če pač to lahko, če imaš dovolj visoko čustveno zrelost, se ti to itak na naravn način zgodi. Oziroma, recimo, če gremo v partnerske odnose ali pa take ostale odnose, ki niso javni, nižjo, ko imaš senzorno motorno amnezijo, pa više, ko imaš čustveno zrelost, prej opažiš problem, dokler je še majhen in pa tvoj nastop, pogovor in vpliv ni tako, da si na odru v Cankarjevem domu, čeprav se pogovarjaš z partnerjem v kuhinji, ampak znaš pravočasno delovati, zato da ne rabiš iti v pretirano stisko, v pretiran stres in pa seveda tudi je verjetnost, da pride do blackouta
Vem jaz nekaj dodati pri blackoutu še, Vsekakor. zakaj se velikrat zgodi. Ne? Tudi se v blackoutu sploh nismo raziskali še. Smo dali en Bomo primer. drugič. Ja, imaš drugič. Seveda se fajn imeti tukaj, Imaš- tako da bomo boste spet drugič. povabljeni čez nekaj Če sem pa že časa. vrgla kost, ne, je en velikih problemov, je, da zdaj nekaj govorim, razmišljam pa, kaj bom še naprej povedal. In to je lahko ali na odru, ali v partnerskih odnosih. Veš, jaz nekaj govorim, razmišljam pa še, kaj bom povedal. Nismo ljudje sposobni dveh misli hkrati procesirati, ne gre, lahko skačemo, ne moš imeti pa dveh misli hkrati v možganih. In ko se to zgodi, je lahko popoln blackout. V enem trenutku nič več ne veš. Smo pa spet prijemo na preveč, ne? Tako, Ja, preveč prekmalu. Tako. In če glih za konec razmišljam, je, mislim, da glih 15 let, kaj smo v tem istem prostoru, ki smo zdaj, odprli takrat high-tech servis za kolesa. Sprav, tukaj v tem prostoru je bil servisen del, kjer smo dobra kolesa šraufali, tam na uni strani smo pa navadna kolesa šraufali. Zdaj, če meni nekdo takrat rekel, da bom čez 15 let tukaj sedel z vami, pa da sem pogovarjal o tem, o čem smo se danes pogovarjali, bi rekel, daj, nima za burek. Ne. Torej, progresivn napredek vas pripelje daleč. Seveda je tudi 15 let ni malo časa, ne, ampak spet ni pa spet toliko velik. Ne. Tako da sem zadovoljen, da imam to možnost in da ste se odzvali na vabilo, pa da te upam prišli še kdaj, da ni bilo tako slabo. In tudi gledalcem se od srca zahvaljujem za čas, ki ste ga vložili v ta podcast in upam, da ste tudi dobili kaj uporabnega za to, da boste boljši, da se boste bolj razumeli sami sabo, ker bolj, ko se razumete sami sabo, lažje se razumete tudi z drugimi. Pa nikoli z vsemi, ker z vsemi se pa nikoli ne moreš razumeti, ampak ni treba. Važno je, da se razume s tistimi, ki so pomembni in potrebni. Če imate še kako zaključno misel, vabljeni. Če ne pa. Tako lepo si se navezal prej, da bi uporabila eno tvojih in sicer, da vsak dan mečkam boljš, pa nas res lahko pripelje do učinkovite komunikacije in s tem lahko naredimo tudi preobrazbo v našem razmišljanju, vedenju, v našem umu in so lahko tudi naša dejanja potem drugačna, močnejša, bolj prodorna. Tako da to bi bila recimo ena moja misel. Ja, jaz bi pa lahko rekla, da ne vzamejo Zdaj bi mogel zdaj poslušalci. Boštjan povedati, ker ženska mora imeti zadnjo besedo. Ne rabim zadnje besede. Zanimivo. Ampak, če bi šli pa čisto res iz zajebancije ven, si mi pustila boljšo pozicijo, ne? Si mi pustila pozicijo unega, ki pa lahko na koncu Častnega. Wrap up naredi. Ja, je Ampak ta zdaj me je bolj, že a veš. prekinil, Ja, veš, zmenil tako da se je izvoli. Jaz sem hotel dobro. Jaz sem hotel dobro, sem. Kako je fleksibilna. A veš, zakaj Jaz smo sem pa moški res boljši fleksibilna, govorci veš. od žensk? No, zakaj? Ker vas znamo Ja. prepričati, da ste ve boljše. Ne, mislim, nasplošno, če damo spet tole, tekmovalnost med moškim in ženskim spolom je po mojem totalno destruktivna. Samo sodelovanje. In to, da se sploh sprašujemo, boljši, slabši, to je napaka. Jaz ženske totalno spodbujam k temu, da se začnete čedalje bolj zavedati svoje vsebine. Ja. Pa da se malo manj bojite drugih žensk. Če ti stres, da se ženska rihta zaradi drugih žensk, ni v redu. Da, govorimo o nagonih. Sej na zavestni ravni najdeš milijon nas razlogov. nagoni nas Torej, precej. Boštjan, naslednjič prideva z Nino brez make-upa, brez frizure v trenirki. Pižami. Ne, to je pa nespoštljivo. To se pa Do tako ne podcasta. dela. Ali rating bi pa bil, veš? Ne, čak, Kjer del je isto ali psa nespoštljiv, če ne sprehajaš, dam ali- make-upa gor? Kako to misliš? Kako? Kateri del bi bil nespoštljiv, če ne dam make-upa? Ne, make-up govorim od pižami. Dobro, Pižami. pižame. Kako so lepe pižame, svilene. Ja, veš, jaz sem začel fantazirati, daj, mislim, Čak, obvezno pižama. Ne, veš kaj, Nisem reagiral na make-up, niti na frizuro, reagiral Na sem na pižamo si pižamo. pa reagiral, ja. Ker to Ja. je pa že too much. Ja. ne. mislim, Nekaj pa bil bi meja. zanimiv Seveda izziv. je.
Bil bi zanimiv izziv. In mislim, da se ljudje prevečkrat na zunanjost zanesemo takrat, ko bi se lahko tudi na notranjost, na vsebino in tako. In samo tako, da pazimo, kdaj nas ta embalaža, kdaj se šlepamo na embalažo, namesto da bi si samozavestno postavili vsebino na prvo mesto. Samo tako, ajde, da ne bomo to. In sicer pa, veš, kako bi jaz predtem ti zaključiš, da obstaja nekaj, kar je totalno močnejše od naših besed in to so naše dejanja. Ni važno, kaj ti govoriš, v resnici je bolj važno tisto, kar počneš. Je pa res, da marsikaj narediš tudi z besedami. Tako da smo spet zelo velik. Krogu. In kot zadnja, Anja Križnik, Tomažin. Joj, kako ste smo. Spoštovane dame, spoštovani gospodje. Jaz vam pa rekel sam, lepo se imejte. In se jaz tudi pridružujem njenim besedam. Pa hvala lepa in lep pozdrav.